Spoštovani predsednik državnega sveta, spoštovani gosti, spoštovani razpravljavci. Najprej bi se, če mi dovolite, zahvalil predsedniku državnega sveta, gospodu Kovci, da nam je omogočil današnjo razpravo v državnem svetu. Namen te razprave ni monolog, ampak da se v izvedbi javne službe v odprti javni razpravi sooči zasebna pobuda predstavnikov visokošolske, raziskovalne, zdravstvene, lekarniške in zavarovalniške dejavnosti s politiko, ki predstavlja zakonodajno in izvršno oblast ter mediji in civilno družbo. Ideja za ta posvet se je rodila po večletnih pogovorih s številnimi kolegi, predstavniki zasebnih organizacij, ki se s to problematiko vsakodnevno srečujemo. V teh pogovorih se je med drugim tudi izkazalo, da potekajo v vseh dejavnostih, ki so udeležene v današnji razpravi, številni pravni spori na najrazličnejših sodiščih in presoje zakonov na ustavnem sodišču. Vse to pa kaže in opozarja na pravno deviantnost ureditve te problematike, ki bi morala biti že zdavnaj, po 28 letih od sprejema Ustave Republike Slovenije, z zakoni in podzakonskimi akti demokratično urejena glede na vrednote, ki so zapisane v ustavi. Izkazuje se, da je postala javna služba talec politično-ideoloških interesov in interesov omrežij, ki izhajajo iz javnih inštitucij. Tem interesom pa služijo mainstream mediji s popačeno interpretacijo javne službe. Posledica tega je slabša kvaliteta izvedbe javne službe in cena, ki jo za to storitev preplačujemo državljanke in državljani Slovenije. Namen te javne razprave je tudi ta, da poleg opozorila na sistemsko neurejenost javne službe sprejmemo tudi sklepe, s katerimi bi dosegli cilj, da bo v Sloveniji prevladalo spoštovanje ustave nad politično-ideološkimi in monopolnimi interesi za kvalitetni razvoj storitve javne službe v dobro vseh davkoplačevalcev. Preden povabim zagovornico predsednika državnega sveta, gospoda Alojza Kovca, da poda uvod v našo razpravo, vam sporočam, da je čas za posameznega razpravljavca omejen na 10 minut in da bomo po vseh razpravah odprli prostor za diskusijo. Na mizah imate tudi te listke, s katerimi se lahko tekom same razprave tudi prijavite na samo diskusijo. Gospod Kovca. Spoštovani pobudniki današnjega dogodka, direktor Inštituta Nove revije, gospod Tomaž Zalaznik, spoštovani ugledni razpravljavci, poslanci, državni svetniki, predstavniki iz raziskovalne sfere, fundacij in civilne družbe, predstavniki medijev in vsa zainteresirana javnost. Dovolite mi, da vas prav lepo pozdravim v prostorih državnega sveta, drugega doma našega parlamentarnega ustroja, ki je v pomembnem delu zastopnik interesov civilne družbe. Državni svet sicer ni organ, ki odloča, je pa organ, ki pobude civilne družbe, tudi s posveti kot je današnji, prenaša v prostore, kjer se sprejemajo najpomembnejše zakonodajne odločitve. Pri tem dobre zakonodajne odločitve podpira in slabe odločitve zavira. Poskušamo delovati na javno mnenje in civilni družbi pomagati, da je njen glas slišan in upoštevan. Pogosto pa nam uspe, da je nagrajen tudi s spremembami zakonodaje kot rezultat zaključkov, oblikovanih na posvetih, kot je ta današnji. Naš cilj je, da poleg dobre zakonodaje okrepimo glas civilne družbe v zakonodajnem procesu in na ta način pozitivno vplivamo na demokratične procese v celotni družbi. Eden od problemov, ki v sodobni slovenski stvarnosti stopnjuje svoje negativne učinke, je tudi sedanji zakonsko opredeljen način delovanja in financiranja izvedbe storitev javne službe. Civilna družba vse bolj kritično opozarja na nedemokratično in diskriminatorno omejevanje zasebne pobude na področju zdravstva in raziskovalne ter visokošolskih dejavnosti. Posebej se izpostavlja problematika podeljevanja koncesij oziroma izvajanja financiranja in nadzora nad delovanjem posameznikov in inštitucij v javnem sektorju, kar bi bilo mogoče razumeti
kot svojevrstno prisvojitev in monopolizacijo državnega aparata in kar vse, po mnenju civilne družbe, posega v sfero enakopravnih in svobodnih možnosti izražanja družbeno-civilnih interesov. Spoštovani, prepričan sem, da bo današnji posvet eden tistih, ki bo strnil civilno družbo v smeri jasne artikulacije interesov. V državnem svetu pričakujemo dobro argumentirane pobude in predloge, na podlagi katerih bo mogoče predlagati ustrezno spremembo zakonodaje s pripadajočimi podzakonskimi akti. Slovenija potrebuje bistveno več konkurenčnosti znotraj sebe, se lahko zgolj to vodi k kakovostnejši ponudbi storitev, tudi na področju javne službe in k dvigu odličnosti, s tem pa tudi k večji transparentnosti in predvsem racionalnosti pri porabi javnih sredstev. To velja tako za zdravniške, lekarniške, raziskovalne in visokošolske organizacije, ki sodelujejo pri izvedbi javne službe. Verjamem, da bo današnji posvet pomembna prelomnica pri obravnavi te problematike, ki ima sistemsko naravo in tudi zahteva sistemske rešitve. Vsem skupaj želim uspešno strokovno razpravo, da bomo lahko državne svetnice in svetniki izsledke uporabili v zakonodajnih predlogih in na njih gradili tudi mnenje o zakonodaji, ki nam jo v obravnavo predlaga državni zbor. Hvala lepa in uspešno vsem skupaj. Zdaj bi pa prosil Dejana Komelja, on je vodja raziskovalne dejavnosti na Inštitutu Nove revije. Spoštovani sodelujoče, spoštovani sodelujoči, najlepša hvala za vašo udeležbo na današnjem posvetu, ki zadeva problem upravljanja storitev javne službe in v zvezi s tem podeljevanja koncesij za upravljanje teh služb. Pri tem se je treba zavezati, da danes ne govorimo samo o kakršenkoli upravnem problemu, ampak govorimo pravzaprav o upravljanju države, govorimo o tem, kakšne demokratične standarde bomo zagovarjali, torej kako bomo predvsem zastopali tisto, kar tvori dve načeli demokratičnosti in to sta pravičnost in svoboda. Torej, podeljevanje koncesij dovoljen, ne, če se na latinski izvor te besede na našem je že skozi zgodovino bil ključen vzvod distribucije moči, družbenih moči, če tako rečem. Torej, govorimo o nečem, kar seže v vprašanje, ne, ali se bomo razvijali kot kompetitivna družba. To pomeni družba, ki jamči, da bodo posamezniki in skupine, torej v skladu s svojimi sposobnostmi in zmožnostmi, lahko prosto delovali in sodelovali tudi pri tistem, ne, kar pravi upravljanje storitev javne službe. Torej, tu smo večkrat slišali, da še zmeraj nimamo prave definicije, kaj javna služba je. Torej, vsekakor je to prispevalo k temu, da se kot tiste, ki so nekako pristojni za upravljanje te javne družbe, šteje zavode in inštitucije, ki jih je ustanovila država. Seveda, koncesije podeljuje tudi država. Ne, podpiše jih pristojni minister in tako naprej. In tu seveda prihaja do neke čudne interpretacije, ki se je že tudi v javnosti uveljavlja, a ne, da pa prvenstveno seveda javna služba
spada nekako k zavodom, ki so državno ustanovljeni. Torej, to je pa seveda precej, bi rekel, problematična teza, ki v imenu neke višje pravičnosti, ne, tu smo jo desetletja bili deležni na teh prostorih, ukinja pravzaprav nek prostor svobode. Ne, svobodna iniciativa posameznikov, skupin, je tisto, kar omogoča družbeni napredek. Torej, če je ta dirigiran od vrha, mislim, da ne zadostuje pogojem, ki se vzpostavljajo v današnjem svetu. Torej, to kompetitivno družbo imenujemo tudi odprta družba, družba znanja. Zdaj, tudi to lahko pustimo ob strani, koliko so te oznake nekako primerne, ampak vsekakor pa, ker sem predstavnik raziskovalne organizacije, lahko rečem, a ne, da vloga znanja v današnji družbi ne bi smela biti ignorirana, kar pa nisem prepričan, da se pri nas dogaja in ima tudi za posledico urejanje, organiziranje te dejavnosti pri nas. Tu se ne bom spuščal, recimo, da privatni zavodi ne, nimajo ustanoviteljski sredstvo, da ne morejo sodelovati pri določenih razpisih in celo vrsto drugih stvari. Osredotočil bi se to, da je zadnje čase se pojavil en žargon, politični žargon, da pravzaprav je čas koncesij, podeljevanja koncesij mimo, da so bili časi, ko smo jih potrebovali, zdaj jih pa nekako ne več. Torej, to je bilo zapisano v časopisu, časopisu Delo. Zdaj se lahko vprašamo, kjer je pa bil tisti čas, ko smo mi potrebovali koncesionarne in podobne, ne bodi jih treba. Ne? In če pomislimo to, vidimo, da je bil to čas, preden smo mi vstopali v evropsko skupnost. In vsa zakonodaja, ukrepi in podobno, ki smo jih sprejemali v zvezi s podeljevanjem koncesij, domnevam, da je bil zato to pravi čas, da izpolnimo določene pogoje za vključitev v evropsko skupnost in podobno. Torej, zdaj, ko smo se tam že do dobra usedli, očitno se domneva, da lahko delamo po svoje. Torej, to se dogaja v vrsti držav danes v Evropi in šibi to skupnost kot tako in njena bodočnost je seveda odvisna od tega, kako bo ta stališča uskladila. Ampak to, torej, da bi zdaj mi omejili ali pa celo odpravili koncesije, mislim pa, da je korak, ki pomeni to, da smo se odločili, prvič, da ne bomo razvijali tistih demokratičnih standardov, katerim smo zavezani, in drugič, da bomo svoje lastne razvojne možnosti blokirali. Torej, če vzamem samo področje raziskovanja, torej, vrsto let imamo praviti z mladimi ljudmi, ne, in ti ljudje so srečni, če imajo svojo službo na treh, štirih, a pa petih inštitucijah, po tistih 10% in tako naprej, ne, dokler to traja po raznih projektih in podobno, torej, kar jih bistveno zavira pri njihovem delu in mnogi so že opustili to dejavnost, ker ne morejo normalnega življenja. Torej, iz tega ven lahko neposredno iz izkušenj rečem, da je organizacija znanstvene, raziskovalne dejavnosti ni usmerjena v to, da se v Sloveniji ustrezne možnosti za to vzpostavijo. In mislim, da je ravno podeljevanje koncesij tisto, torej, ki omogoča pač
tistim, a ne, ki imajo za to zmožnosti, da ustrezno organizirajo svoje dejavnosti, tista, ki bi lahko pripomogla, da se ta situacija spremeni. Ker drugače, torej ne vem, mogoče, da na nekaterih področjih, ampak sigurno, če govorim o področju raziskovanja nasploh, bomo prišli v veliko, veliko nevšečnost. Torej, toliko bi uvodoma povedal, ta zadnji problem, ki sem ga omenil, je precej širok in bi moral zadevati jedro novega programa raziskovanja in razvoja, a pa razvoja visokega šolstva, če ne ene strategije, ki bi jo Slovenija potrebovala za svoj razvoj danes. Najlepša hvala. Hvala lepa. Zdaj bi pa prosil Franeta Adama, predstavnika Inštituta za razvojne in strateške analize IRSA. Hvala za besedo, spoštovani zbor. Moj referat se nanaša na problematiko financiranja raziskovalne dejavnosti oziroma na možne alternativne vire v tem okviru. Znano je, da imamo tu javno agencijo za raziskovalno dejavnost, ARRS, pa tudi druge mednarodne, zlasti evropske sheme in razpise. Problem je v tem, ker ARRS v mnogih ozirih deluje podoptimalno. To kažejo mnoge analize, ki so bile narejene v zadnjem času. Nekatere od teh analiz so bile predstavljene pred enim mesecem na seji ene od komisij državnega sveta. Eno tako analizo sem tudi sam napisal. Objavljena je na spletnem portalu Kvarkadabra, ki pa, bi rekel, v glavnem obiskujejo naravoslovci. V njej, spravi tej analizi, sem predlagal nekaj ukrepov, ki bi povečali transparentnost, nediskriminatornost ter meritornost odločanja. Po eni strani bi bile potrebne spremembe v bibliometriji. Nadalje, kar se zdi pomembno, je ustanovitev Komisije za etiko in integriteto v raziskovanju. Omogočiti bilo treba oziroma dati možnost raziskovalcem, da se pritožijo na pristranske recenzije. Spomnimo se na primer dr. Marka Noča. V tem okviru sem predlagal tudi razmislek o tem, kako bi vzpostavili fundacijo, ki bi sicer v manjšem obsegu dopolnjevala financiranje javne agencije oziroma bi podpirala tiste segmente raziskovalnega dela, ki ga ta agencija praviloma ne financira. In to podobno velja tudi za druge financerje, recimo na nivoju Evropske unije. Pokazalo se je, da ne bi bilo treba ustanavljati nove institucije, temveč bi bilo smiselno revitalizirati že dalj časa obstoječo Slovensko znanstveno fundacijo, ki deluje od leta 1994 naprej. Ta fundacija, ki je oseba zasebnega prava, je bila v začetku zamišljena in je tako tudi delovala, kot fundacija, ki z raziskovalnimi štipendijami za mlade raziskovalce in z drugimi oblikami nudi podporo znanstveni skupnosti. Nekaj časa se je prizadevala v tej smeri, nato pa je zaradi nerazumevanja pristojnega ministrstva, pozneje tudi ARRS in, bi rekel, neugodne družbene klime, svoje delovanje omejila na promocijo in popularizacijo znanosti in le v manjši meri na podporo, ki so bili deležni zlasti mlajši raziskovalci. Torej, to fundacijo, Slovensko znanstveno fundacijo, bi kazalo okrepiti v organizacijskem in finančnem smislu in sicer z naslovnitvijo na neodvisne vire financiranja, zlasti donacije ter sodelovanje s tujimi fundacijami, tako poslovnimi kot individualnimi, no, filantropskimi fundacijami,
Pri nas take fundacije obstajajo, vendar niso usmerjene v raziskovalno sfero, so pa tudi seveda finančno šibke, kot je šibek celoten nevladni sektor. Slovenska znanstvena fundacija bi pokrivala nekaj segmentov raziskovanja in znanstvene dejavnosti, zlasti v smislu podpore pri prijavljanju večjih projektov, ki jih financira Evropska unija, nadalje pri dokončanju projektov, ko je potrebno preverjati izsledke in izvajati dodatne sondaže in metaanalizo. Zlasti bi bila potrebna asistenca te fundacije pri različnih aplikacijah v smeri socialnih, institucionalnih in podjetniških inovacij. Kar nam manjka in kar bi veljalo podpreti, sta interdisciplinarni dialog in sodelovanje. Posebej je to pomemben input v razne strateške dokumente in uvajanje novih metod komunikacije med raziskovalci, javnostjo in potencialnimi uporabniki, politiki, gospodarstvu ter nevladnem sektorju. Pozorni moramo biti ne samo na scientifikacijo družbe, temveč tudi na socializacijo znanosti, se pravi njeno uokvirjanje v družbeno okolje. Teh vidikov in segmentov raziskovalnega dela, ki so pogosto zanemarjeni, izrecno, kot rečeno, ARRS ne financira, v okviru obzori se te teme občasno pojavijo, vendar tudi na evropski ravni ni pravih instrumentov za sintezo raziskovalnih rezultatov. Vkolikor bi Slovenska znanstvena fundacija razširila svoje delovanje in se profilirala v smeri, ki sem jo nakazal, in interes za to obstaja, mislim, da bi jo pozneje v diskusiji dopolnil tudi dolgoletni direktor te fundacije, dr. Edvard Kobal, bi bilo to pozitivno tako za razvoj znanstvenih disciplin, kot tudi iz vidika samoorganizacije zainteresiranih raziskovalcev. Pluralistična in odprta meritokratska družba ne more biti utemeljena na monopolu državnih in paradržavnih institucij. Potrebuje poleg javnega tudi razvit nevladni in zasebni sektor v okviru vseh družbenih podsistemov. Hvala za pozornost. Sedaj pa prosim Barbaro Toplak-Perović, ki na današnji razpravi sodeluje kot predsednica Združenja zasebnih visokošolskih organizacij zavodov. Najlepša hvala, spoštovani gospod predsednik Državnega sveta, gospod Alojz Košca, spoštovani drugi državni svetniki, spoštovani predstavniki zdravstvene, lekarniške, raziskovalne dejavnosti in dejavnosti visokega šolstva v Republiki Sloveniji, predstavniki medijev in drugi. V imenu skupnosti samostojnih visokošolskih zavodov vas lepo pozdravljam in se zahvaljujem organizatorjem za odlično in zelo pomembno temo od monopola do konkurence, ki odpira številna vprašanja kakovosti našega življenja v prihodnosti. Vprašati se moramo, ali želimo ideološki boj med javnim in zasebnim in zatiranje konkurence, ali želimo visoko kakovostne storitve, ki se lahko dosežejo zgolj v odprti konkurenci. Za začetek je predstavo nekaj o samostojnih visokošolskih zavodih. V Sloveniji je več kot 15,5% študentov vpisano na samostojne visokošolske zavode. Nekateri visokošolski zavodi sicer imajo koncesijo. Skupaj je namenjeno za koncesije 3% javnega visokošolskega denarja. Ostali študenti, kot rečeno, sami plačujejo svoj študij, potem, ko so financirali tudi javni visokošolski sistem, ki pa njim regijsko ali vsebinsko ne ustreza. Dosegamo odlične rezultate, hitro se odzivamo na potrebe na trgu, nudimo visoko zaposljive poklice in izobraževanje,
uspemo prilagoditi po meri študenta, da lahko študenti pridobivajo mnoge izkušnje že v času študija, zato se toliko mladih tudi odloča za nas, če tudi je študij samoplačljiv. Samostojni visokošolski zavodi delujejo večinoma izven velikih univerzitetnih središč za tiste, ki si študija v mestih in na univerzah ne more privoščiti in tako dopolnjujemo javni visokošolski sistem. Skupaj javni in zasebni, drug drugemu tudi nastavljamo ogledalo. Kaj vse je še možno ponuditi mladim za več znanja in boljšo prilagojenost na prihodnost? Temu se reče usmerjenost na študenta in pa konkurenca v izobraževanju. Konkurenca je zelo pomembna v vseh sferah našega življenja. V razvitem svetu je jasno, da konkurenca prinaša večjo inovativnost, nižje cene storitev, večjo prilagoditev potrebam uporabnikov in višje kakovostne storitve. V želji, da se bo uporabnik odločil za nas. Konkurenti v zdravstvu ali šolstvu se morajo truditi za uporabnika storitev. Torej pacijenta v zdravstvu ali študenta v visokem šolstvu. In ves čas strmeti k najkakovostnejšemu, inovativnemu in racionalnemu delovanju. Le odprta konkurenca nasili v to, da smo vsak dan boljši in da bomo uporabniku ponudili več in bolje, kot mu lahko ponudijo drugi, in več in bolje, kot smo mu ponudili v lanskem letu. Če konkurenco zatremo, seveda dobimo monopole. V konkretnih primerih govorimo o javnih monopolistih. Monopoli v zdravstvu ali v šolstvu pomenijo, da izbire za ljudi ni. Monopolist pa se sploh ne rabi truditi. Ker bo zatrl konkurenco, bo lahko edini in s tem bo zagotovo tudi najlepši in najboljši. Zgodovina je pokazala, da monopoli za uporabnike niso dobri, zaradi pomankanja konkurence se storitve pri monopolih vselej slabšajo, s tujino, ki podpira odprto konkurenco, pa tako ne morejo parirati. V visokem šolstvu bi se morala čim več deležnikov truditi, da bi študentom dali najbolj aktualna znanja, omogočiti zaposljive poklice in da bi študente pripravili na hitro spreminjajoči svet. Če želimo visoko šolstvo narediti po meri študentov, moramo poskrbeti za to, da bodo različni ponudniki izobraževanj strmeli k čim višji kakovosti. Od znanja, ki ga bomo dali danes mladim, je odvisna naša prihodnost. Zato je čas, da se nehamo spraševati o javnem ali zasebnem šolstvu, vse posod študira naša mladina. Zato je čas za spoznanje, da ni pomemben ustanovitelj, naj si bo to država ali kdorkoli drug, pomembno mora biti, kdo uporabniku storitev, študentov torej, da več in tisto, kar rabi za svoj razvoj. Čas pa je tudi, da ugotovimo, da pluralizem v izobraževanju koristi, saj moramo biti ponudniki izobraževanja v tekmi, kaj vse lahko ponudimo študentom, študenti pa morajo imeti možnost izbire. Zavod je po definiciji pravna oseba ustanovljena za opravljanje nepridobitne dejavnosti. Ustanovitelj pa je lahko javna ali zasebna pravna oseba ali fizična oseba. Po poslanstvu, namenu, dejavnosti, metodah dela in predpisanih standardih ni razlike. Razlika je le v financiranju, saj so javni financirani, zasebni pa v veliki večini niso financirani. Vso ideološko zasnovano razlikovanje javnega in zasebnega se je začelo v zadnjih nekaj letih v strankarsko-političnih razpravah in v medijih, posledično pa v izvedbenih predpisih in javnih razpisih, predvsem v interesu lobijev, ki so tudi sicer prisesani na javno financiranje in želijo eliminirati konkurenco, da se ne bi rabili sami več truditi. Pogosto se delitev javne in zasebne uporablja tudi zaradi nabiranja političnih točk. V Sloveniji se zadnja leta ideološko politično razlikovanje med zasebnimi in javnimi prineslo tudi v zakonodajno proceduro, kjer se ključni zakoni z področja visokega šolstva in znanosti sprejemajo v zaprtih interesnih krogih in čeprav imamo samostojni odlične rezultate in kar 15% študentov in bi teoretično in praktično morali sooblikovati sistem, žal k spremembam zakonodaje nismo vabljeni. Gre za zakonsko ukinjanje ali oteževanje pogojev za delovanje samostojnih visokošolskih zavodov, stroški postavljanja nesmiselnih pogojev za delovanje pa se prenašajo na študente samoplačnike. Ko
Ko javni spišajo zakone in za samostojne visokošolske zavode le te tudi veljajo, ugotovijo, da imajo vse zakonodajne spremembe, ki se dotikajo našega delovanja en sam namen. To je otežiti pogoje našega delovanja oziroma postaviti nemogoče pogoje, če niso javno financirani. Gre za trik, gre za držitev našega delovanja. Gre za postavljanje nesmiselnih pogojev za delovanje, ki se prenesejo kot strošek na študenta. S ciljem, da študent dragega šolanja ne bi mogel plačevati, posledično bi se zagotovo vpisal na javni visokošolski zavod. Razdvajanje javnega in zasebnega se potencira tudi pri javnih razpisih, ki zelo pogosto, skoraj po definiciji, so že razpisani tako, da se lahko prijavlja samo javni. Zmagovalec, monopolist, je že vnaprej znan. Le zakaj bi se sploh še trudil? Namesto objektivno merljivih kriterijev kakovosti se pri financiranju visoki kriteriji zamenjujejo z enim samim subjektivnim kriterijem, da gre za javni subjekt. En konkreten primer. Do 2017 se je za sofinanciranje doktorskega študija zahtevalo visoke kakovostne pogoje visokošolskih zavodov in raziskovalcev. Leta 2017 se spremembo ZVIS-a, novela K, so se vsi visokokakovostni pogoji zamenjali z enim samim, da gre za javni subjekt. Od takrat naprej ni več potrebno, da so visokokakovostni raziskovalci in mentorji in učitelji. Pomembno je, da gre za javno institucijo in študij je že plačan. Ta primer zagotovo pokaže, da kakovost doktorskega študija ni več pomembna. Pomembno je le, da gre za javno institucijo. Diskriminacija študentov zasebnih šol je prisotna tudi v javnih in univerzitetnih knjižnicah, ki onemogoča študentov zasebnih šol dostop do znanstvenih baz in podobno. Na javnih univerzah se lahko vpisujejo slovenski in tuji študenti. Da, tudi tuji študenti se lahko vpisujejo in študirajo brezplačno. Še štipendije dobijo. Univerze pa dodaten denar, če imajo tuje študente. Medtem si morajo slovenski študenti, ki nimajo možnosti študirati v velikih univerzitetnih mestih, sami plačevati študij. Kdo in zakaj je lahko tako mačehovski do svojih državljanov, do naših mladih, da daje tujim študentom brezplačen študij, našim pa pravico do brezplačnega študija omejuje? Še več. Medtem, ko je država namenila 57 milijonov javnim univerzam za internacionalizacijo, da bi torej imeli več tujih študentov, pa je študentom samostojnih visokošolskih zavodov iz Italije namenila kamen spotike. Za dokončanje študija morajo namreč po novem opraviti strokovni izpit v slovenskem jeziku, čeprav so študirali lahko v italijanščini. Zakon ima celo retroaktivno veljavo. Velja od leta 2017 dalje, ne glede na to, kdaj so se študenti upisali na študij v italijanskem jeziku. Vse to ponovno zato, ker so se študenti upisali na samostojne visokošolske zavode, ne pa na javnega in ker je potrebno konkurenco zatreti. Na splošno se samostojni visokošolski zavodi delimo na dve kategoriji. Nekaj malega jih ima koncesijo, večina jih koncesije nima. Že 10 let se koncesije sploh niso podeljevale. Kdor jo je pred 10 leti dobil, jo ima, ne glede na to, ali ima študente, ali jih nima. Netransparentno financiranje samostojnih visokošolskih zavodov po principu divide et impera, enim se netransparentno in brez kriterijev politično arbitrarno da koncesija, drugim pa ne. Nekateri študenti si sami plačujejo študij, druge pa se denar dobiva za koncesionirana mesta, ki niso zasedena. Tako kot javna univerza dobiva denar, ne glede na število študentov. Računsko sodišče je že 3-krat ugotovilo, da so bile koncesije podeljene, netransparentno, da denar dobivajo tisti, ki sploh nimajo študentov, podobno kot na javnih univerzah, medtem pa si morajo številni študenti v oddaljenih in zaostalih regijah sami plačevati študij. 10 let opozarjanja na ta problem še ni našlo priložnosti za zakonodajne spremembe v prid študentom v oddaljenih in deprivilegiranih regijah.
Morda pa kdaj doživimo, da bo v središču študent in njegova pravica do izbire, do kakovostnega študija, ki bo omogočila kakovostno življenje in zaposljiv poklic. Zato bi se morali nehati pogovarjati o tem, ali je ponudnik izobraževanja javni ali zasebni. Edino merilo bi morala biti kakovost naših storitev. Ustavna pravica vsakega do svobodne gospodarske iniciative, do konkurenčnosti in posameznika, do pravico do izbire študija je pomembna. Konkurenti morajo omogočati programe različnih ponudnikov. Denar pa mora slediti posamezniku, ne pa instituciji. Denar mora slediti javni službi, to je izobraževanju, ne pa javnemu zavodu. Če želi Slovenija obok ostalim državam, kjer imajo dobre zasebne in javne univerze, mora tudi doma ponuditi veliko. To lahko ponudi le s konkurenco. Izgraditi moramo konkurenčen izobraževalni sistem, ki bo na javnih in zasebnih šolah omogočal kvaliteten študij, da naši ljudje ne bodo odhajali na študij v tujino, da bojo lahko tudi doma dobili izobrazbo, ki si jo zaslužijo in ki jo plačujejo. Ob tej priliki pozivam aktualnega ministra za šolstvo, pa tudi vse bodoče ministre, da se nehajo ukvarjati z ideologijo in s promocijo političnim strankam. Razmislijo najraje, kako je najbolje, kaj lahko omogočijo mladim. Najraje upoštevajo opozorila OECD glede izobraževanja. Zgledujmo se raje po razvitih evropskih sistemih. Dopustimo enakopravno koriščenje materialnih virov iz proračuna, dopustimo znanosti, da deluje v prid vsem. Omogočimo enake pogoje, študij naj bo osredinjen na študenta v odprti konkurenci z enakimi pogoji delovanja. Študente dajmo možnost izbire in vam omogočimo lepo prihodnost. Ne nazadnje od njihovih uspehov odvisna tudi naša prihodnost. Hvala lepa. Zdaj pa vabim dr. Zorana Valpota, dekana poslovne fakultete pri Katoliškem inštitutu. Lepa. Spoštovani gospod predsednik, spoštovani državni svetniki, cenjeni razpravljalci in ostali udeleženci posveta. Tega srečanja pravzaprav ne bi smelo biti. Čeprav smo lahko na vide zadovoljni, da v duhu demokratičnega dialoga v hramu demokracije razpravljamo o tako pomembni temi, kot je vloga zasebnih inštitucij pri zagotavljanju konkurenčnega okolja slovenske družbe, nas ta občutek ne sme zavesti. Danes beseda namreč teče o vsebini, ki bi morala biti v normalni, demokratični družbi že tako samoumevna veliki večini prebivalstva, da bi bil pogovor ne pravzaprav nepotreben. To je prvi razlog, zaradi katerega mislim, da tega srečanja ne bi smelo biti. Ker se danes torej pogovarjamo o zadevah, ki so predmet širokega družbenega konsenza velike večine razvitih družb zahodne civilizacije, pri nas pa žal še vedno dnevno politična tematika, ki praviloma sili preusmerjanja pozornosti, z dejanskih težav vladajoče politike in branjanja neupravičenih privilegij, z njo tesno povezanih in zaščitenih družbenih elit, razburja in velikokrat tudi zavestno, sovražno deli prebivalce Slovenije, je ta posvet očitno tudi dejansko potreben. Tako vsakodnevne družbene prakse širom sveta, ne samo razvitih držav, kot tudi rezultati iz različnih področij znanstveno-raziskovalnega dela, nedvomno dokazujejo najmanj enakovrednost zasebnih izvajalcev javnih služb v primerjavi z državno ustanovljenimi in financiranimi ustanovami. Poskusi dokazovanja nasprotnih trditev so lahko sicer privlačna intelektualna dejavnost, koristna tako za pridobivanje političnih točk nekaterih politikov, kot raziskovalnih točk za to motiviranih raziskovalcev. A ob pogojih obstoja in ohranjanja osebne poštenosti ter raziskovalne objektivnosti enostavno ne morajo pripeljati do drugačnih, od že znanih in nesporno argumentiranih ugotovitev. Zato to vrstni poskusi pravzaprav predstavljajo oportunitetni strošek vseh tistih, ki bi lahko čas, katerega namenjajo za brezplodne pogovore in politikantska prerekanja, porabili bistveno bolj koristno za reševanje pravih in nenamišljenih težav oziroma razvojnih dilem slovenske družbe, ki jih res ne primanjkuje. Tako pa žal, že več desetletij, predvsem se strani tako ali drugače poimenovanih oziroma preimenovanih strank istega političnega bazena,
ki se v javnosti sicer tako rade sklicujejo na evropske liberalne in socialdemokratske vrednote, v zadnjih časih doživljamo vse bolj odkrito demoniziranje in poskuse omejevanja vloge inštitucij v zasebni lasti pri izvajanju javnih služb na različnih področjih. Deklarativna sprememba družbeno-političnega sistema na začetku 90-ih let v vsakodnevni resničnosti prebivalcev Slovenije hkrati žal ni pomenila tudi bistvenega premika iz predhodnih pretežno enostranskih vrednot in omejenih vzorcev razmišljanja, temelječih na edini uradno dovoljeni ter se strani samooklicane avantgarde delavskega razreda, skrbno vzdrževani in z vsemi sredstvi branjeni ideologiji, ki jo je Winston Churchill v svojem govoru leta 1948 opisal kot filozofijo neuspeha, vero neznanja in evangelij zavisti. Po mojem mnenju je slovenska demokratična javnost že pred desetletji naivno zašla v past navidezne dialoške odprtosti sil tranzicijske levice. S tovrstnim ravnanjem je dejansko priznala legitimnost razprav o neenakopravnosti vloge zasebne lastnine tudi pri izvajanju javne službe. Milostni pristanki do tedanjih državnih monopolistov, da prepustijo košček pogače tudi zasebnim izvajalcem, so bili že od začetka omejeni z raznovrstnimi varovalkami v obliki potrebnih, a težko dostopnih koncesij, akreditacij in podobnih pogojev, katerih pomembna vloga je bila in je pogosto še vedno, sploh ne tako prikrito omejevanje enakopravnosti in prave konkurence med državno ustanovljenimi in zasebnimi izvajalci javnih služb. Namesto, da bi uporabniki storitev javnih služb na podlagi konkurenčnih ponudb ter na podlagi edinega poštenega in za dolgoročni razvoj celotne družbe koristnega kriterija v ustrezne kakovosti izvedbe o konkurenčni ceni odločali, kdo bo njihov dobavitelj, je zainteresiranim družbenim elitam v širšo javnost uspelo vnesti, ohraniti in celo razširiti danes že kar prevladujoče stališče o ustreznosti nekakšne dobrohotno dovoljene dopolnilne vloge obogatitve javnih služb z zasebnimi izvajalci, ki naj bo po možnosti omejena zgolj na tista področja, kjer država nima interese za vzpostavitev in ohranjanje ekskluzivnosti lastnih inštitucij. Na takšen način se je na številnih področjih javne službe perfidno ohranila ali celo na novo vzpostavila dejanska neenakopravnost med državno in zasebno lastnino. Vzpostavljena zakonska regulacija in nadzor nad izpolnjevanjem pretirano zahtevnih pogojev za upravljanje preštevilnih poklicov in kar celotnih dejavnosti, katerega operativni izvajalci so državne ali paradržavne inštitucije, je že tako očiten, da dejansko ovira potencialno možen hitrejši gospodarski razvoj celotne države in pri velikem deležu prebivalstva vzbuja neprijeten občutek splošnega pomankanja svobode. Spoštovani, izognimo se ponavljanju napake, da zaradi posameznih dreves ne bomo sposobni videti celotnega gozda. Snemimo rokavice sterilne vljudnosti in si nalimo čistega vina. Pri odnosih med zasebno in državno lastnino in njuni vlogi pri zagotavljanju izvedbe javne službe v osnovi seveda ne gre za dilemo o nepotrebnosti povečanja obsega zasebnih koncesij v zdravstvu. Prav tako v resnici ne gre za to, ali je obvezni program osnovnega šolstva dejansko tudi res edini, ki ga šole morajo izvajati ali ne. In ali je pravično 85 ali 100% financiranje šolskega programa. Takšne in podobne v javnost servirane lažne dileme so zgolj kosti za glodenje, namenjene širokim ljudskim množicam, katerih kumulirano nezadovoljstvo z lastnim življenjskim statusom se sprošča z iskanjem krivde pri tistih preredkih državljanih, ki so pripravljeni riskirati lastna sredstva za zagon osebne podjetniške pobude. Takrat, ko pri tem niso uspešni, so pogosto deležni posmeha in privoščljivosti, v primeru uspeha pa nevoščljivosti ali celo sovraštva. Včasih se zato sprašujem, ali je Winston Churchill nosil v sebi tudi kakšne slovenske gene. Pri celotni razpravi o današnji tematiki gre dejansko za odločitev o tem, ali sploh in kako naj končno de facto odpravimo neenakopravnost med zasebnimi in državno ustanovljenimi inštitucijami ter med zasebno in državno lastnino nasploh, da prebivalci Slovenije to normalnost enakopravnosti razumejo in sprejmejo in da tudi s tem pogovor o lastniški strukturi izvajalcev javne službe enostavno postane nerelevanten. Kakovost upravljenih storitev, spoštovanje etičnih meril pri njihovi izvedbi in finančna racionalnost poslovanja bodo s tem postali glavni gradniki vzpostavitve boljšega sistema izvajanja javne službe, ki bo s tem dodal svoj kamenček v mozaik bistvenega dviga življenjskega nivoja in večjega občutka svobode prebivalcev Slovenije. In takrat tudi ne bo več potrebe po takšnih srečanjih, kot je današnje.
Zdaj pa prosim profesorja Ludvika Toplaka. Spoštovani gospod predsednik, dame gospodje, hvala za priložnost in za pobudo tega srečanja. Mislim, da aktualno gre za, bi bom citiral predsednika državnega sveta, gre za sistemsko vprašanje, ki terjajo sistemske rešitve. Konkretno gre za konkretizacijo ustave iz leta 90-91, ko je bilo jasno. Ko smo imeli zavode, ko se vedelo, kaj je javna služba ali javni servis, ko to niso bile politične kategorije. Kaj se je zgodilo, se je treba zamisliti zadnjih 10 ali zadnjih 5 let. Kaj se je zgodilo z nami? Da smo začeli razmišljati v teh kategorijah in se sploh pogovarjati v teh kategorijah. Par besed samo o konkurenci in o monopolu. Monopol v teoriji pomeni omejevanje konkurence na podlagi pravne ureditve, ki ščiti monopolista, reče pravni monopol, ali izoblikovanja nadmoči enega subjekta, monopolista, rečemo naravno ali politično-ekonomski monopol. Najhujša stopnja monopola, rečejo, je totalni monopol ali monopson, ki je na trg, kjer je na trgu samo en ponudnik storitev blaga, to je lahko privatni totalni monopolist ali skupinsko interesni politični monopolist, ki je pravno zaščiten. Totalni monopol teži k totalnemu obvladovanju ekonomske, politične, pravne, kulturne sfere človeka ter sfere celotnega družbenega standarda z instrumenti javnega prava in podeljevanje koncesij in privilegijev. Ta ideologija, ta koncept vodi po vzoru Madure do enakosti v siromaštvu. Drugo je vprašanje konkurenca, nasprotno od monopola, naravni pojav, tekmovanja v naravi med živimi bitji, zlasti v družbi med ljudmi zaradi obvladovanja, nagonu po lasti, oblasti in erosu, da se ne sprevržejo v požrešnost, razvrat in napuh, kar vodi v destrukcijo inštitucij življenja organizacije dela, države ali družine. Zato imamo v družbi imamo pravne inštrumentarije, tudi ustava je tista, ki ima, da ustavi oblastnika ali kralja v njegovi neomejeni sli po destruktivnih silah. Pravno zgodovinsko je treba gledati na fenomen monopola tudi malo drugače. Zgodovinsko gledano, razvoj civilizacije kulture gre od totalnega monopola oblasti vsemogočnega ali plemenskega vladarja ali plemenskega poglavarja ali vladarja, do individualnega. Od kolektivne lastnine k individualni lastnini. Od kolektivne odgovornosti k individualni odgovornosti. Od kolektivne zavesti k individualni svobodni volji. Od heteronomije, rečemo, k avtonomiji človeka. To je zgodovinski proces, ki niha na zahodu zadnjih 2000 let civilizacija gre v smeri krepitve. So trenutki ali obdobja, ko se zgodijo nasprotni procesi, kot se je to zgodilo v prvi polovici 20. stoletja, ko je Evropa postala ujetnik velikih totalitarnih ideologij, ki so obvladovale in ekonomijo in politiko in kulturo človeka. Leta 50 z zlomom nacizma, fašizma,
tam okoli leta 50, po letu 45, po drugi svetovni vojni, se začne v Evropi obratni proces. Sistemsko. Temu procesu se je reklo na področju ekonomije svoboda trga. Na področju politike se je reklo parlamentarna demokracija. V filozofiji se je reklo svoboda. In temu procesu so rekli v Jugoslaviji samo upravljanje. V Veliki Britaniji, v Angliji so kasneje rekli reprivatizacija. V Ameriki Reagan deregulativa. V vzhodnih državah se je reklo perestrojka ali prenova. In to je proces. In na ta proces, bi rekel, so potniki tega procesa smo tudi mi. Se pa zgodi obratno. Zgodi se primer, ki Kuba ali Severna Koreja, ko svet ne gre v tej smeri. Ali pa recimo Venezuela. Zgodi se tudi, da se zgodovinski dogodki narekujejo, da se v določenem trenutku lahko okrepijo nasprotne sile, kot je recimo 11. september, ki je nedvomno povzročil v svetu večje, veliko tudi na pravno-političnem področju, večje konsekvence zlasti, kar se tiče moči administrativnih etatističnih sil. Vprašanje je, koliko so te obvladane. In v tej smeri se moramo vprašati, kje smo mi. Zdaj pa, če pridemo, vloga monopola, to, kar je moja naloga, konkretno mora biti v visokošolskih, v visokem šolstvu. Mi moramo videti tri predpostavke, ali tri principe. Prvič je kakovost, druga je konkurenca in tretja je relevanca. Kakovosti ni brez, kakovost, relevanca in racionalizacija. Kakovosti ni brez konkurence. Relevanca se meri v izobraževanju z zaposljivostjo diplomantov, v znanosti pa z implementacijo inovacij ter patentov v gospodarstvu ali inštitucija družbenega standarda. Samo zaposleni diplomanti in implementirane inovacije ustvarijo dodano vrednost in vračajo davkoplačevalcev ter drugim investitorjem se tem, da se upošteva pomen, seveda tudi in ustrezen delež temeljnih raziskav. Racionalizacija pa se meri z minimaliziranjem stroškov in optimalnim izkoriščenjem vseh materialnih in človeških virov za enoto dodane vrednosti. Vprašanje konkurence samo za ilustracijo na ranglisti, svetovni ranglisti evropskih, svetovni ranglisti univerz, univerz zapadne Evrope vidimo, da daleč nadal zadujejo v primerjavi z tistimi državami, kjer konkurenca v visokošolstvu in znanosti je, kot je Amerika, Velika Britanija, Japonska, pa tudi Kitajska, kjer je partijski nalog konkurenca v vseh porah življenja. Ali v Rusiji, pred mesecem dvemi, vprašam rektorja, ki ima 65.000 študentov univerze vode, ga vprašam, pa se zdaj ne razumem, si rektor državne ali privatne univerze, pa je rekel, v čem pa bi naj bila razlika. Uvedel se je sistem, kjer se zavedajo, da ko samo konkurenca lahko pelje stvar, pelje k razvoju. Zdaj pa še nekaj, vzhodna Evropa nazaduje za zahodno. Pri nas v Sloveniji je ta fenomen še potenciran z več vidikov, tako regionalne diskriminacije, politično-stanovske diskriminacije, ideološke na temelju ustanoviteljstvu državno versus pravno, kar smo danes že slišali veliko. Zdaj pa samo nekaj, če za primer, to si lahko privoščim pri mojih letih, takole statusu. Lahko rečem, pridem v Indijo pred nekaj meseci,
ne prejim, ja zdaj že leto ni, takole v novembru, spremlja me državni sekretar ministrstva za zdravje, namestnik ministra države, ki ima 1,2 milijarde ljudi. In pravi, zelo mi je žal, tu imamo še eno delegacijo iz Slovenije, ministrstvo za izobraževanje. In smo predlagali, ker gre za izobraževanje v zdravstvu, jutri skupni sestanek in so rekli, da oni pa niso za privatne šole, oni so samo za državne univerze. Za ilustracijo. Primer regionalne diskriminacije. V Murski Soboti, kjer je 17,000 socialnih podpirancev, naredimo šolo samo zato, da bi omogočili nekaj sto mladim, ker smo pač imeli neke resurse, mladim nekaj sto mladim ljudem zaposljivi poklic. Noben profesor Ljubljanske medicinske fakultete ni smel predavati, ko pride čez vikend domov. Ena profesorica je enkrat predavala, pa še za tisto je bilo v časopisu namigovanje. In še to, za buklone. Za gratis. Gre za več vrst. To je bilo takrat, ko so vsi socialni zdravstveni poklici v zahodni polovici Slovenije, tako državni, občinski kot privatni, bili financirani v vzhodno od Trojan niti eden. Pa tudi danes ni drugače. Vse glede tega. Primer kulturno-ideološke diskriminacije. Slovenci edini narod v Evropi, ki plesne umetnosti ni razvil do akademske stopnje. Edini konstituirani narod. In ko naredi neki samostojni visokošolski zavod s pomočjo Hrvaške, Budimpešte, ki je ta boljše na kontinentu, Petersburške, ki je svetovno prvo, in Amsterdama, Akademijo za ples in balet, akreditirano teče kot zlata ura, ministrstvo, komisija na ministrstvu, ki je bila ustanovljena leta 1955 in delala 60 let, pa ni bila sposobna narediti zadnja 3 leta, deluje naprej in se bavi z vprašanjem, kako ustanoviti drugo nacionalno akademijo za ples in balet. Za ilustracijo. Lahko pa plačujemo našim študentom, ki želijo v tujino, jim doplačujemo takole drage šolnine. Nihče pa se ne pobori za 40-letne balerine, ki imajo pri 40 letih obrabljene gležnje, kolena, kolke in so potisnjene ob stran. Govorili bi lahko tudi o čistih političnih primerih. Primerih, kot je na primer študentska organizacija. Študentska organizacija samostojni visokošolski zavodi se že trudijo 5 let, da ustanovijo študentsko organizacijo samostojnih visokošolskih zavodov. Ni mogoče. Še do danes. Pritožbe, ugovore, tako naprej pred upravnimi postopki in sodišči. Zato, ker je zakon o študentski organizaciji Slovenije postavil monopol ene inštituciji. In če te ta sprejme si, če te ne sprejme nisi. Diskriminacija tujih študentov, smo slišali. Zato da preprečimo se, izmislimo en pogoj, neopazen pogoj v zakonu o zdravstvenem varstvu, da je prošnji za zaključni izpit treba priložiti potrdilo o znanju slovenskega jezika. Tako piše, ne kot pogoj, ampak piše priložiti potrdilo o znanju slovenskega jezika in s tem izključiti in diskvalificirati. Da ne govorimo o birokratski samovolji ali šikanah. Bom rekel, redka izjema od organov, s katerim komuniciramo, je zadnja leta NAKVIS. Zelo korektno. V zadnjem letu tudi dela
dela postopkovno korektno. Se ne zavlačujejo postopki. Diskriminacija na cehovski podlagi. Neki poklic, neka akademska disciplina, ki se je recimo razvila v svetu v zadnjih 20 letih. Včasih je bila dveletna in tisti z dveletnim šolanjem, študijem, ki so potem končali še neke pedagoške ali menedžerske šole in prišli do diplome, so danes vodijo inštitucije in v imenu stroke onemogočajo prilagoditev študija, konkretno fizioterapije, vsem evropskim državam, vse evropske države so namreč sprejeli v skladu z principi bolonskega procesa deetatizacije ali deregulative, prenos izobraževanja od ministrstva na šolo. In drugo, princip employability, zaposljivosti, se pravi, da z diplomo pridobi poklicno kvalifikacijo za vstop na evropski trg dela. Samo Slovenija, pa Hrvaška, ki sta naknadno pristopili. Zato, ker ste razumeli bolonski proces kot enkratni administrativni akt, ni pa kot proces. Drugi gre vnaprej, vsako leto. Mi pa smo razumeli enkrat kot proces, tisto, kar smo takrat sprejeli, ob vstopu v EU, kar je bilo pogoj, kar smo že danes slišali. Kar smo že danes slišali, to je, kar pa naknadno pa zablokiramo. Mi bi lahko naštevali še številne druge primere. Primere bi rekel takole izrazite diskriminacije. Tako kot, kar smo že danes slišali, zato na kraju bi jaz predlagal vendarle še enkrat organizatorju. Hvala za organizacijo, pa obenem, da se izoblikujejo določena stališča, predlogi ali resolucija, apel pristojnim organom, tako zakonodajni kot izvršni oblasti. Hvala. Hvala lepa. Samo kot upravičilo, profesor Ludvik Topla, ki je ustanovitelj Univerze Alma Mater Evropeja in njen predsednik, da bi pa prosil profesora Petra Jambreka, ki je tudi ustanovitelj in rektor nove univerze. Hvala lepa. Ne se ustrašiti, nimam nič napisanega, zaradi tega tudi ne bom nič daljši, kot je zapovedanih 10 minut. Zahvalil bi se rad predsedniku državnega sveta in Tomažu Zalazniku, da sta prizadevno organizirala ta posvet. To zahvalo bi pa poskušal pojasniti z primerom iz leta 1980, ko se je ustanavljala nova revija. Takrat je kakih 30-40 intelektualcev, akademikov se zbralo pri Dimitriju Ruplu na domu in se odločilo ustanoviti neko novo revijo kot nek forum ljudi, ki skupno mislijo, imajo nek podoben program, ampak dodal bi, da je vsak od teh ljudi, ki je sodeloval pri ustanavljanju nove revije, imel nek osebni problem. Bil je preganjan ali tako ali drugače diskriminiran od tedanje oblasti. Vsak posebej, nekateri na pravni fakulteti, nekateri na sociologiji, kulturniki in umetniki itak, ko so jim vsake 2 ali 3 leta ukinili eno od revij, ki so sukcesivno izhajale od 50-ih, 60-ih let naprej. Tako da pravzaprav se je takrat pri Dimitriju Ruplu doma zbralo nekaj ljudi, ki so imeli neke skupne življenjske in akademsko-intelektualne usode biti preganjan. In v tem smislu jaz cenim tudi današnjo prireditev v državnem svetu, ko se je prav v isti dvorani zbrala vrsta predstavnikov inštitucij, zasebnih inštitucij,
ki so prav tako, kot so vse diskusije do sedaj danes predstavljene, pokazale diskriminirani in recimo bi kar lahko rekli pravno-politično preganjani. In prav je zasluga državnega sveta, da nas je vse skupaj spravil v isto dvorano in da pripovedujemo o vsak v svojih težavah. Seveda ne gre torej samo za prepričevanje prepričanih, ampak tudi zato, da smo prvič v isti dvorani zbrani predstavniki iz različnih panog akademskega in intelektualnega življenja in vsakdo pripoveduje o zelo podobnih problemih. Zdravniki, visokošolski profesori in vsi drugi, ki delamo na področju takovanih družbenih dejavnosti. Toliko v zahvalo, da sem obrazložil, zakaj se mi zdi, da je pomemben ta sedanji sestanek in zanesljivo se mi zdi, da bo tudi neka skupna, kako bi rekel, lahko memorandum ali besedilo, neka skupna izjava objavljena, sestavljena, v kateri se bo lahko strnilo današnje razprave v nek splošnejši dokument. Tudi upam, da ni to zadnja taka debata in da bomo uspeli vendarle tudi izven državnega sveta, znotraj civilne družbe, poskušati nadaljevati ta skupni dialog, kakršen je danes, mislim, da prvič vzpostavljen. Tu bi opozoril recimo, da tako ena civilna družba, možganski trust ali pa bi rekel think tank, ki ga vodi gospod Volč, act tank, pa tudi naša katedrala svobode, je pravzaprav na nek način usmerjena in pristranska do problemov zasebnega šolstva, zdravstva in drugih dejavnosti, vključno z gospodarstvom, zasebnim gospodarstvom. Zasebno gospodarstvo na prvi pogled izgleda nekoliko bolje organizirano, kot pa zasebne inštitucije na področju takvanih družbenih dejavnosti. V resnici pa pravzaprav v sedanji Sloveniji so zelo podobno diskriminirani in regulirani in zapostavljeni vsi naši mali in srednji podjetniki, obrtniki, zasebni kmetje, kot smo tudi mi na področju takovanih družbenih dejavnosti. Tako da tudi z njimi imamo kar precej skupnega. Čeprav so bolje organizirani v gospodarski zbornici, v zbornici obrtniški in podjetniški zbornici in v drugih tovrstnih združenih. Zaključil bi svojo debato zgolj z, ali pa posebej z dvema vprašanjima. Eno ustavno-pravno in drugo, recimo, razredno ideološko vprašanje. Kar se tiče ustavnega prava, tu bi se navezal na dr. Toplakovo. Zakon o zavodih dopušča pridobitno gospodarsko dejavnost zavodov. Res da pravi, da so ustanovljeni s ciljem, da ne izvajajo pridobitne dejavnosti, vendar, če v aktu o ustanovitvi lastnik ustanovitelj zavoda opredeli, da se opravlja tudi gospodarska dejavnost, je to zakonito. Zakon o visokem šolstvu ne. On ureja, da visokošolski zavodi niso pridobitni. No, upam, da vemo vsi in poznamo dobro odločbo Ustavnega sodišča iz novembra lanskega leta, ki je zasebno zdravstveno dejavnost opredelila kot dejavnost, ki jo varuje 74. člen Ustave. Torej,
tisti člen, ki varuje pravico do svobodne gospodarske pobude. Glede na to, da so, mislim, to je fenomenalna zgodovinska odločba Ustavnega sodišča, ki se je oprla zlasti na direktivo o storitvah, na pravo Evropske unije in na, kot rečeno, na ustavno tržno pravo, katerega središče in težišče je v 74. členu ustave. No, visokošolski zavodi so, saj po analizi, ki smo jo opravili znotraj nove univerze, v identičnem položaju kot zasebna zdravniška dejavnost. Tudi mi opravljamo storitve odplačno, jih nudimo na tržišču in si logično zaslužimo in nam gre enako ustavno varstvo iz 74. člena. To je ključna ugotovitev in argument pobude za oceno ustavnosti zakona o visokem šolstvu, ki ga je vložila nova univerza na ustavno sodišče in je v postopku. V tej pobudi pravzaprav, čeprav se omejujemo samo na nekaj ključnih členov, določb iz zakona, pravzaprav bi lahko rekli, da pade v zakon, v delu, v katerem ureja zasebno visoko šolstvo. Toliko o relevanci te ustavne pobude za državni svet, ki se bo verjetno tudi slej ko prej soočil z ustavnostjo zakona o visokem šolstvu in morebitnih novel, ki se še pripravljajo znotraj aparata. No, če se omejim na to, da visoko šolstvo v Republiki Sloveniji, ki je zasebno, varuje 74. člen, 58. člen pa varuje državne univerze, torej, ki jim zagotavlja avtonomijo pred njihovim ustanoviteljem v razmerju do njihovega ustanovitelja, to je do države, ne? Ta 58. člen o avtonomiji ne varuje zasebnih univerz in zasebnih visokošolskih zavodov. Varuje jih pa še bolje in širše 74. člen, ki varuje pravico do svobode ustanovitve, pravico do konkurenčnega položaja, pravico do pogodbene svobode in vse druge tiste implicirane, konkretne pravice, ki jih ustavno sodišče priznava subjektom, ki jih varuje 74. člen ustave. No, ker sem obljubil, da bom se držal 10 minut, samo še en splošnejši problem oziroma vprašanje in to je vprašanje javnih služb, javnih zavodov, javne dejavnosti, javnega interesa na področju takovanih družbenih dejavnosti, visokega šolstva, zdravstva, lekarništva, tudi notarijata in drugih. Izraz javnost pomeni verjetno ali pa dosti zanesljivo to, da naj bi dejavnost bila v splošnem interesu vseh državljanov in prebivalcev, recimo Slovenije. Ali pa je torej dejavnost državnih univerz, ki nudijo brezplačno šolanje svojim študentom v javnem interesu? Trdim, da ne. Ampak to je znano že desetletja, odkar je ekonomska teorija in raziskava dokazala, da je brezplačno šolanje pretežno in s poudarkom v interesu vladajočih razredov. Ekonomsko, socialno in izobraževalno visoko privilegiranih slojev v neki družbi in ta družba je tudi Slovenija, vsaj od leta 60 naprej, ko so že študentje, se uprli proti socialni diferenciaciji na področju visokega šolstva, tako kot tudi danes. Študentje na univerzah v Sloveniji
prihajajo, to so dejstva, empirično in kvantitativno dokazana, iz privilegiranih visokih družbenih slojev. Otroci, kmetov in delavcev in nižjih slojev, ki predstavljajo veliko večino prebivalstva, ne hodijo, se ne vpisujejo na univerze. Kar pomeni, da je brezplačno šolanje tisti dodatni privilegij že itak privilegiranih slojev v današnji slovenski družbi. In da je javno, brezplačno visoko šolstvo še en dodaten diskriminatorni moment, ki zapostavlja nižje delavsko-kmečke sloje. Tako da osnovni problem je brezplačnost visokega šolstva, ne koncesije. Koncesije so itak samo neka palijativna ukrep ali regulacija, ki naj nekoliko olajša, omili to diskvalifikacijo brezplačnega šolstva v tej razredni slojevitosti slovenske družbe. Važno je tisto, kar so drugi predgovorniki govorili, namreč, da naj denar sledi posamezniku, študentu, ne inštituciji, in da naj bo vzpostavljena konkurenčnost med vsemi visokošolskimi inštitucijami. Ampak jaz mislim, da govorim tudi o zdravstvu in vseh drugih družbenih dejavnosti, samo primer je visokega šolstva. Kako torej doseči, da ne bi bili samo visokošolski zasebni zavodi deležni milosti, miloščine države v obliki koncesije? Zakaj ne bi tekmovali na javnih tenderjih za koncesijo vsi in imeli v štartu isto izhodiščno pozicijo, tako javni kot zasebni? Šele to bi bilo vzpostavilo tisto pravo konkurenčnost. Vse ostalo, kar se tiče socialne diferencijacije, se pa da seveda, če država to le hoče, doseči tudi z pametno štipendijsko politiko in drugimi vrstami podpor. Hvala. Hvala. Zdaj bi poprosil dr. Čebašek Travnik, predsednico Zdravniške zbornice Slovenije. Pozdravljeni. Pozdravljene spoštovane svetnice in svetniki in vsi drugi, tudi nekateri znani, ki ste se danes udeležili tega pogovora. Pogledala bom na uro, da ne bom preveč časa porabila. Pravzaprav ne vem, kako smo zdravniki bili povabljeni na to razpravo. Predstavljam si, da ste poskušali organizatorji nekako potegniti neke vzporednice med zdravstvom in vsemi drugimi temami, o katerih se je danes že razpravljalo. No in vesela sem bila, ko sem slišala razpravo doktorice Barbare Toplak-Perović, ker bi lahko pravzaprav točno preslikavo na zdravstvo naredili, sploh ne rabimo ponavljati. In zato bom zelo vesela, ko bom to vaše predavanje videla napisano, pa vas bom citirala in ponavljala, kjerkoli se bo dalo. Zdaj, česa bi se jaz danes lotila v tem svojem predavanju? Najprej, v zdravstvu je pravzaprav še več pojmov kot v šolstvu, pa raziskovanju, kaj je javno, pa kaj je zasebno. Ampak nasplošno bi lahko rekli, da je javno zdravstvo tisto, ki se financira iz javnih sredstev in ga izvajajo javni zavodi in koncesionarji, moj kolega rad podarja državni. Ne? In na drugi strani zasebno zdravstvo, ki se financira iz sredstev zasebnikov,
se pravi iz žepa, se izvaja pri njih, pri zasebnikih, pa tudi v javnih zavodih, ko samo plačniška dejavnost. Torej, če niste vedeli, tudi v javnih zavodih poteka samo plačniška dejavnost, kjer pacijenti plačujejo zdravnike, ki sicer delajo v javnih zavodih, ampak popoldne delajo v drugih javnih zavodih in tam pacijenti plačujejo njihove storitve kot samo plačniške. Zmeda je popolna. Posebno, če pa pogledamo, kakšen je pa delovni status zdravnikov, ne, potem pa vidimo, da imamo zaposlene v javnem zdravstvu. To so tisti zdravniki, ki jih je po številu tudi največ in kamor bi rada spravila določena politična struja vse zdravnike v zdravstvu. Potem obstajajo tudi zaposleni pri zasebniku, se pravi, obstaja nek zasebnik, ki jih lahko ima koncesijo ali pa nima, pa so tam zaposleni zdravniki. Potem so koncesionarji, to so tisti, ki jim je uspelo v nekem obdobju v preteklosti pridobiti koncesijo, bodi si na osnovnem, bodi si na sekundarnem zdravstvu, potem so zaposleni pri tem koncesionarju, potem prijemo pa do zasebnikov. In tudi zaposlenih pri zasebnikih. Ti nimajo nič z ZZS-jem, potem so zdravniki kot SP-ji ali druge oblike zavodov, pa pogodbeno delo. Ravno kar sem dobila sporočilo od kolegice za nadomeščanje kolegice v osnovnem zdravstvu, pogodbeno delo dobi 12 evrov na uro. Tako da imate eno predstavo, kaj to pomeni. No, rada bi povedala pa tudi nekaj o pravicah pacijentov in pravicah zdravnikov, pač ta tema me še zanima iz nekega mojega drugega obdobja, ko sem bila v funkciji varuhinje človekovih pravic. Zdaj, mislim, da se vsi strinjate, da imamo zdravniki pravico, da delamo v skladu stroko v ustreznih delovnih pogojih. Ta pravica tako decidirana ni nikjer zapisana, ampak je pa zapisana v obliki kolektivne pogodbe, kjer je v leta 2017 bilo sprejeto, da imamo pravico do standardov in normativov po tako imenovani modri knjigi. To je zakonska materija pravniška, na to se ne spoznam dovolj, ampak Fides pravi, da je to to in ni razlogo, da ne bi verjeli. Čeprav te zapisane pravice pač doslej nihče ni upošteval in zato se je zgodil upor zdravnikov ali pa odpoved, kako hočete. No, zdaj si pa poglejmo, kako je s temi normativi pa pravicami v praksi. Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije, ne vem, če danes od njih kdo tukaj, je kdo, ni. Ta zavod je v resnici gospodar zdravstvenega sistema, veliko močnejši od ministrstva za zdravje. Kajti to, kar oni odločajo v okviru svoje skupščine, je svetinja, ki tudi minister ne more, kaj šele, tudi vlada ne more tega presekati. Ja? Pogajanja za splošni dogovor se imenujejo pogajanja partnerjev, ampak v resnici so farsa, ki je ni videti konca. Partnerji, ki to niso, predstavijo svoje predloge, ki jih ZZS praviloma zavrne, ker bodi si stanejo preveč ali pa niso ne vem kje napisani. In potem gre to na arbitražo in potem gre na koncu na vlado. In vlada odloči vedno, brez izjeme, tako kot je predlog ZZS, oziroma ne vem še koga, kaj ti pazite, ministrstvo ima v teh pogajanjih dvojno vlogo. Najprej je partner, potem odloča o tem, kaj so se partneri zmenili. Veste, to je tako kot v družini. Ne? Najprej se bomo zmenili, kam bomo šli na izlet, pol bo oče rekel, ne, tja pa ne gremo, pa se bojo otroci bunili, pa rekli, naj odloči mama, ampak itak je tako, kar reče oče, tako da mislim, zmešnjava popolna. Malo karikiram, pa hočem vam povedati, tako potekajo stvari v zdravstvu. Razumi, kdor more. Meni še ni uspelo po 2 letih, kar vodim zbornico, razumeti
pravilnosti, kaj šele gospodarnosti tega postopka, da v časovnih premisah niti ne govorimo. Običajno je ta splošni dogovor sprejet v drugi polovici leta in velja za nazaj, vmes se pa neke akontacije izplačujejo. Zdaj pa poglejmo, kakšna je pa svoboda zdravnika, tu še nismo prišli, ampak svoboda sistema. Pacient si lahko izbere zdravnika, ampak samo tistega, ki je poslovno povezan z ZZS. Ker če si izbere čistega zasebnika, do tega ima pravico, ampak nima pravico do sredstev, ki jih plačuje kot prispevek. Ne more jih izkoristiti. Ja? Če si izbere torej čistega privatnika, je dvojno ali celo trojno prikrajšan. Bom pojasnila. Recimo na primeru dermatologa. Dermatolog zasebnik. Če pride pacient po drugo mnenje ali pa želi pač čim prej, recimo zaradi maternega znamenja, njegov zdravnik, zasebnik ne more dostopati do ZZS, kjer so napisani podatki o zdravilih, ki jih je prejemal, lahko so dosegljivi tudi nekateri izvidi. In seveda tudi ta izvid, ki ga bo zasebnik napisal, se ne bo znašel v javnem zdravstvenem sistemu. Zakaj ne? Zato, ker ZZS striktno izklopi vsakega zdravnika, če je prešel iz tega javnega sistema v zasebnega. In zakaj že? Torej, pacient bo plačal storitev iz svojega žepa. Da smo začeli ločevati zdravnike tudi po eni drugi kategoriji, ne vem, če poznate, recepti za osebno rabo. To je neka ostalina iz prejšnjih časov, ko smo morali zdravniki tako šparati, da so nam prešteli recepte, ki smo jih lahko porabili. In potem smo rekli, pa kaj zdaj niti za svojo mamo več ne bom mogel napisati recepta. Pa nam je ta isti zavod rekel, gledajte, tu damo vsakemu zdravniku na leto 50 receptov, da lahko napišete za domače potrebe. No, to so kasneje zmanjšali na 30, pa še teh nismo vsi porabili. Ampak zdaj se je zavod odločil, skupščina sprejela nova pravila, 210. člen, da zdravniki, vsaj nekateri, te ugodnosti ne bodo mogli več koristiti. Kaj mislite, katere so dal ven? Tiste, ki ne sodelujejo z ZZS. To so pa zasebniki brez koncesije, to so še tudi nekateri drugi, tudi mnogi upokojenci, ki nimajo licence. Zmislili so si neka kvazi pravila, po katerih sem tudi jaz kot predsednica zdravniške zbornice ostala brez, ampak na srečo imam moža zdravnika, on pa še te recepte ima, šalim se, sej tudi prejšnjih nisem porabila. Ampak hočem vam povedati, da je ZZS arbitrarno na svoji skupščini sklenil, komu te recepti od zdravnikov pripada in komu ne. Nima veze stroka, ki so jo sicer postavili pri omejevanju nekaterih drugih. Nima veze licenca. Veze ima samo to, ali sodeluješ z ZZS. Ja, koncesije. Nekajkrat ste jih omenjali. Zdravniški zbornici smo proti koncesijam, proti vsem koncesijam. Tistim, ki so bile podeljene in unim, ki ne bodo ali bodo, kakorkoli že. Ker menimo, da je treba storitve dati na trg. Ker menimo, da je to edini možni način, da bodo pacijenti lahko izbrali svojega zdravnika in šli k tistemu, ki mu zaupajo, ali pa k zdravnici, ki jih zaupajo. In da bodo nehali biti diskriminirani pacijenti, da se razume. In seveda tudi zdravniki in še posebej zobozdravniki, kajti naši pacijenti lahko gredo čez mejo in tam že cvetajo prakse, kjer opravijo storitev, in ZZS to storitev povrne, ker je tako v zakonu določeno. Če pa gre isti zdravnik k zdravniku, zasebniku brez koncesije v Sloveniji, ne bo nič. Naš kolega zobozdravnik se je trudil oziroma se še vedno trudi dokazovati krivičnost tega sistema v posodni poti. No, zdravniška zbornica se je, kmal bom nehala, se je že pred mojim mandatom intenzivno trudila, da bi pomagala vzpostaviti normalni zdravstveni sistem, normalni, mislim, primerljiv z državami, ki nas druži skupna evropska družina.
Verjamite mi, noben predlog ni prišel dal od predloga. Ne strategije, ne deklaracije, ne reformni predlogi. Celo več. Zdravniška zbornica ima po zakonu o zdravniški službi možnost, pravico, kakorkoli boste to imenovali, sodelovanja v zakonodajnih postopkih. To je izgledalo leta 2017 tako, da so zavrnili praktično vse naše pripombe. In mi smo takrat, leta 2017, napovedovali, kaj se bo zgodilo. In točno to se je zgodilo in se dogaja. Zdravniki družinske medicine se nočejo prijavljati na to specializacijo. Ne zato, kot je rekel gospod Miha Kordiš, popolnoma napačno na seji odbora za zdravstvo, ker zbornica nekaj ni prav naredila, ampak zato, ker je leta 2017 prišlo do spremembe zakona o zdravstveni dejavnosti in zakona o zdravniški službi in oboje skupaj, gospodje, če boste imeli priliko to poslušati, gospodje in gospe, poslanci, je privedlo do zakonodaje, ki nam ruši, aktivno ruši sedanji javni zdravstveni sistem. In ko smo državni svet zaprosili, da bi dal veto na takšno zakonodajo, seveda niso sprejeli. In ko smo ta isti državni svet prosili, da bi nam pomagal pri vlogi na ustavno sodišče, mislim, da niso niti obravnavali. Skratka, državni svet je res prostor, kjer se lahko pogovarjamo, družimo, ni pa vsaj v očeh zdravniške zbornice in to si bom dovolila danes povedati tisti, ki bi sprejel naše pobude za aktivno reševanje zdravstvenega sistema. In še nekaj. Moja hipoteza, pa za njo imam precej potrditev, je, da bi se čakalne dobe, predvsem tiste nad dopustno mejo, lahko skrajšale samo s aktivnim vključevanjem zdravnikov, zasebnikov. Hvala. Lepa. Se tebi pa prosil doktorja Igorja Dovnika, ki danes predstavlja strokovno združenje zasebnih zdravnikov in zobozdravnikov Slovenije. Hvala vsem za organizacijo, hvala vsem predgovornikom, pravzaprav vsi govorimo isto in mogoče je danes prilika, da začnemo hoditi skupaj po isti poti. Sem Igor Dovnik, pediatr, to je že bilo, delamo v Mariboru v koncesijski ambulanti, sem pa tudi predsednik strokovnega združenja zasebnih zdravnikov in zobozdravnikov. Priznavam konflikt interesov, ki je moj lastni in imam ga v imenu pacientov. Zagovarjam konkurenco, opa, to pa zdaj malo prehitro gre naprej, to moram pa nekaj narediti. Prejšnje. Živim pa v monopolu in zato sem v tem konfliktu. Sicer nisem član nobene stranke, nihče razen ZZZS-ja, pacientov in pa nekaj malega dobim od združenja, me ne plačuje. Predstavljam strokovno združenje, ki ima nekaj več kot 900 članov, pol nas je zdravnikov, pol jih je zobozdravnikov, med zdravniki smo tako primarci kot specialisti, med zobozdravniki tako primarci kot specialisti, kot tudi čisti zasebniki. Naše poslanstvo je izboljševanje pogojev za razvoj in izvajanje zasebne zdravniške dejavnosti in pa seveda do neke mere tudi zagotavljanje socialne varnosti naših članov. To v naši državi žal pomeni tudi izboljšanje pacientovega položaja. Poudarjam, da v celotni predstavitvi, ko bom uporabil besedo zdravnik, to pomeni hkrati tudi zobozdravnika. Pacienti v zdravstvenem sistemu moramo postati osrednji deležnik, tudi sam sem številna leta pacienti manj kroničnih bolezni, kar nekaj. Okoli nas se mora sistem vrteti in moramo imeti izbiro. To pomeni tako konkurenco izvajalcev, ki nam nudijo storitve, kot seveda tudi ponudnikov zavarovanj, kar je edina rešitev. Če na hitro gremo skozi stanje v našem zdravstvenem sistemu, pa če začnemo pri plačnikih, na strani obveznega zdravstvenega zavarovanja je popoln monopol Zavoda za zdravstveno zavarovanje. Pri prostovoljnem zdravstvenem zavarovanju, ki je pravzaprav ni prostovoljno, ampak je obvezno, pa velja, da je pod diktatom ZZZS-ja, o tem bom nekaj povedal kasneje. Seveda pa zaradi nedostopnosti do storitev plačujemo tudi žepa. Kot rečeno, imamo popoln monopol nad delitvijo javno zbranega denarja. V našem zdravstvenem sistemu na strani izvajalcev imamo državno zdravstvo, kamor spadajo vsi zavodi, dva UKC-ja, zdravstveni domovi
Imajo javna naročanja beh kadra, težave pri vodenju, to vse poznate. Imamo seveda koncesionarje, ki smo pravo javno zdravstvo, in imamo čiste zasebnike brez koncesije, ki pravzaprav edini v tem hipu delajo čisto na trgu. To sem že nekaj malega prej povedal, če zdaj pogledamo, kaj se konkurence tiče, javno napram državnemu, se pravi koncesionarji napram zavodom, pravzaprav gre za navidezno konkurenco. Mi smo omejeni z svojo koncesijo, ki pač pomeni pri sekundarnem zdravniku toliko in toliko pregledov na leto, pri nas primarcih pa toliko in toliko storitev lahko na leto narediš, vse kar narediš več, ZZZS šušel se daje vesel, ti si pa idiot, kar delaš zastojn. V zobozdravstvu je konkurenca nekoliko izkrivljena, ker tudi tam imajo na primer zobozdravniki iz tujine neko prednost pri reklamiranju svojih storitev in seveda niso v čisto enakopravnem položaju kot pa tisti, ki delajo čez mejo, kamorkoli ali na sever ali na jug. Nekaj smo že rekli o trenutnem stanju, pa še ne to povem, seveda imamo pomanjkanje vseh kadrov, ne samo zdravnikov, medicinske sestre, sploh na Štajerskem, odkoder prihajam, masovno dohajajo v službo v Avstrijo. Zavodi imajo zastarelo opremo, pogosto tudi amortizirane, neustrezne in pa neustrezno vzdrževane prostore za delo. Najpomembnejše je pa absolutno pomanjkanje politične volje, da bi se na tem področju karkoli naredilo. Pacienti imajo v našem sistemu teoretične pravice, dejanske opredeljujejo pravice obveznega zdravstvenega zavarovanja in pa naš tako imenovani Zavod za zdravstveno zavarovanje. Pacienti je brez dejanske izbire, dejansko opredeljujejo koncesije in pa pogodbe z izvajalci. Če ti nimaš pogodbe z izvajalci, pacient k tebi ne more. Ne znam tega ugasniti, pa bom šel malo nazaj. Pacient ima lahko akutno potrebo, vendar zdravstven sistem je nastavljen tako, da se pred pacientovimi potrebami skriva. To je absurd, vendar to je trenutno stanje. Pretekla zakonodaja, nekaj smo o tem že povedali, opredeljuje zdravstvene storitve kot negospodarske. Del tega zakona je že padel pred ustavnim sodiščem. Tudi sam sem prvo podpisani v naši ustavni, torej prošen za ustavno presojo. Koncesija se pa podeli, če koncendent ugotovi, da javni zdravstveni zavod, pa daj mir, ne more zagotavljati opravljanja zdravstvene dejavnosti v obsegu, kot je določen z mrežo javne zdravstvene službe oziroma če javni zdravstveni zavod ne more zagotoviti potrebne dostopnosti do zdravstvenih storitev. Poslušajte to dikcijo. Če zakon pravi nepredobitno, to pravzaprav pomeni za državno zdravstvo izgubo. Oni morajo imeti izgubo, ker takrat so ta pravi, ker ustanoviteljo mora poplačati. Če zakon pravi negospodarska, pacient bodi srečen, da dobiš karkoli dobiš. Če zakon pravi koncesije le tam, kjer javni zavod ne more, to pomeni konkurence nočemo. Mimo grede ste zaznali, koncesija tam, kjer javni zavod ne more, to je približno tako. Vsi boste telefonirali preko Telekoma, Slovenija on je najboljši, on je državni, le tam, kjer nima signala, lahko izberete drugega ponudnika. Zelo podobna dikcija je v našem zakonu. Smijim, se veste, jaz sem se tudi smejal, ko sem to prvič prebral v osnutku, ko so pa to sprejeli, pa stvar neha biti smešna. Če zdaj gremo na monopol, ZZZS je zavod, ne zavarovalnica, upravlja 3 milijarde sredstev in ta deli s splošnim dogovorom. V njem vlada v bistvu na koncu pove, kako in kaj se bo delilo. Splošni dogovor opredeli, koliko bodo ljudje bolni. Letošnji je rekel, da ne bo gripe. In splošni dogovor je ključni problem trenutne zdravstvene dejavnosti. Začne se približno tako, vsako leto, ko to dobimo, tisti, ki so še entuzijasti, gredo to brati, jaz ne, ker je to škoda časa, to je izjemno obsežen dokument z številnimi prilogami in pravzaprav neobvladljiv. Zdaj bom povzel spoštovanega dr. Šušteršiča, ki je na enem dogodku zdravstvene polemike opredelil, kaj je to splošni dogovor. Temelji na načelu centralnega planiranja vsake najzadnejše malenkosti. Vključuje tako imenovano fleksibilnost in pa seveda načelo srečujočega planiranja. Ni srečnega planiranja, srečujočega. Sodelujejo Ministrstvo za zdravje, Zdravniška zbornica Slovenije, dvakrat ZZZS, eno je zavarovalnica, drugo je pa Združenje zdravstvenih zavodov, Lekarniška zbornica, pa še tri skupnosti. To so vse deležniki v tem dogovarjanju. Lepo vprašanje, kdo pa odloča o deležu doplačil, to je pa tisto, kar plačuje prostovoljna zavarovalnica. To pa odloča Skupščina Zavoda za zdravstveno zavarovanje. Prav ste slišali, Skupščina Zavoda za zdravstveno zavarovanje, da kratko za informacijo, ker mogoče kdo tega ne ve, torej 3 milijarde evrov deli centralni plan in pa samoupravna interesna skupnost Skupščina ZZZS. Ta ima 45 članov,
nekaj je delodajalskih predstavnikov, vlada predstavlja, predlaga tiste, ki pač zagotavljajo zastopanje državne uprave, negospodarskih javnih služb, nekaj aktivnih zavarovancev, ki jih predlagajo sindikati, en kmet, 7 upokojencev, če upoštevamo, da je mogoče kdo izmed upokojencev in pa ta zadnja 2 zagotovo bolan, vsi ostali so zdravi, ki odločajo o tem denarju. Rezultati centralnega planiranja spet po dr. Šušteršiču so v ekonomiji pa menda poznani več kot 100 let. Na tak način prideš do pomanjkanja in čakalnih vrst, ustvariš možnost za rente in korupcije, birokracijo in obsesivni nadzor. Ljudje v takšnem sistemu iščejo način za delo mimo njega, sredstva se neučinkovito in nepravilno porabljajo in pa začne delovati nedenarna ekonomija. Vsi ti elementi so klasično del našega trenutnega zdravstvenega sistema in res je čas, da se to neha. Če zdaj to na hitro preskočim, cilj ali pa povzetek trenutnega stanja, ne vlade, ne vsa ministrstva, ne parlament, preteklosti niso naredili nič, da bi se ti monopoli ukinili. Cilj je ohranitev rent, korupcije, birokratizacije in nadzora nad temi 3,5 milijardami, ker pol milijarde damo še žepa. Ob tem smo seveda izvajalci brez moči strokovnega, argumentiranega vpliva ne na naše pogoje dela, ne na materialne osnove zanje, kar je v ekonomiji osnova, da lahko sploh deluješ. Sporočilo bi bilo, prevzemite odgovornost in ukrepajte, ohranjenje državnega zdravstva ni naloga države. Naloga države je zagotavljati solidarne, pravočasne, dostopne, kvalitetne in varne zdravstvene storitve. In tukaj je konkurenca edina pot. Kaj je rešitev in dobro za pacienta? Zelo na kratko bom nekaj še o tem povedal. V Slovenijo jaz imam za cilj pripeljati evropsko zdravstvo temelječo na solidarnosti in konkurenci, tako pri ponudbi kot pri ponudbi zavarovanj, storitev in zavarovanj. Ali to mora biti preenostavno? Sveda je. In zato, ker je enostavno, verjetno sam tega ne bom dočakal. Strokovno združenje, ki ga zastopam, je pripravilo 4 izhodišča. Prvo je to, da mora pacient postati osrednji deležnik zdravstvenega sistema in mora imeti izbiro. Kdo ga bo zdravil, po možnosti, kako ga bo zdravil in pa seveda, kje se bo zavaroval. Mogoče to preskočimo, pa gremo na drugo izhodišče. Prav tako zdravniki, ki smo nosilci zdravstvene dejavnosti. Mi smo ena od redkih poklicnih skupin, če ne edina, ki kazensko odgovarjamo za vsak dan, ko sedimo na svojem delovnem mestu. Moramo imeti prav tako pravico izbire, kako in koliko bomo delali. Kot zaposleni v javni ustanovi ali kot zasebni izvajalci ali kot čisti zasebniki brez plačila iz javnih sredstev, če smo taki džeki. Če to spet preskočimo, tretje izhodišče trdi moje združenje, ki ga zastopam, da je plačevanje programov in koncesije nekaj preživetega. Dostop do javno zbranega denarja mora biti enak za vse državljane v skladu s pravicami obveznega zavarovanja, ki jih opredeli politika. Vsi izvajalci z dovoljenjem za opravljanje zdravstvene dejavnosti pa lahko te storitve opravljamo, če so financirane iz javnih sredstev, se pravi, moramo imeti pravico do teh sredstev tudi mi dostopati oziroma pacienti priti k nam in to dobiti plačano. To bomo spet malo preskočili. Četrto izhodišče za naše spremembe pa je konkurenca ponudnikov zdravstvenih zavarovanj, kar bo verjetno moj naslednik nekaj povedal. Strokovno združenje, ki ga zastopam, to smo prostovoljno plačujemo članarine, jaz delam praktično polno ambulanto 2600 glavarinskih količnikov, vi, ki pa to poslušate, pa mogoče veste, kaj pomeni, si lahko predstavljate, kaj to pomeni. Trdimo, da je konkurenca zavarovanj edino, kar lahko izboljša dostopnost do storitev in pa lahko zmanjša številne nejasnosti. Kljub temu, da vse zavarovalnice imajo droben tisk, ampak boljše je imeti droben tisk, pa nekaj, kar je obljubljeno, pa nikoli ne dobiš. Prava konkurenca izvajalcev tudi razgali slabosti slabih in omogoči delo dobrim. Koncesionarji ali pa zasebni zdravniki pravzaprav tukaj nimamo problema. Marsikomu od mojih kolegov v javnem ali državnem zdravstvu, če se uporabi termin, ki bolj loči, kaj to je, pa paše stanje kot je sedanje, ker marsikdo dela manj kot bi rabil v nekem tržnem sistemu, kjer bi bil odvisno od sredstev, ki bi jih dobil za opravljeno delo. Konkurenca pa seveda da pacientu možnost, da postane kralj in to si pacient zasluži. Pomanjkanje vsakršne politične volje je temeljni problem za takšne spremembe.
To, kar se v tem hipu dogaja, nas mogoče kani pripeljati v situacijo, ko bo se politika morala zganiti in doumeti. Ker veste, zdravstvo se v tem hipu res podira. Jaz gledam zdravstvo 25 let, tako kot je danes blizu razpada, še ni bilo. V sedanjem sistemu ni odgovornih za sistemske težave. Zakonodajalec lahko reče, da so bili amandmaji v parlamentu, ministrstvo, ki je na koncu, kot je povedala Zdenka, v splošnem dogovoru tisto, ki bi naj odločilo, preda svojo odločitev vladi. Na koncu vlada reče v splošnem dogovoru, rešitve, ki so bile nerešene, bodo take. Se pravi, niti minister več ni kriv, ker je vlada sprejela končne rešitve nerešenih vprašanj v splošnem dogovoru. In ker ni odgovornih, imam kot pacient občutek, da se državi zame fučka. Problem je seveda vsakokratna sestava parlamenta in iz nje izhajajoča koalicija. Jaz sem to petek na parlamentarnem odboru poslancem povedal. Parlament je odvisno volilne zakonodaje. Pozval sem jih, da spremenijo volilno zakonodajo v smislu, da dvignejo prag za vstop v parlament na najmanj 5% in pa da spremenijo zakon o političnih strankah, ki v tem hipu govori, da kdor doseže, stranka, ki doseže na volitvah 1%, je 4 leta financirana iz proračuna. Rezultat tega pa je to, da imaš na volitvah 25 strankarskih list na svojem volilnem lističu in seveda absolutno, to je sicer zelo pestra izbira, ki pa dejansko onemogoča pravo izbiro. Sprememba teh alinej je ključ do rešitve težav v slovenskem zdravstvu, v slovenskem šolstvu, ključ in pot za rešitev vseh monopolov, ki jih v tem hipu pravzaprav država, parlament in pa odločujoči zagovarjajo. Če na hitro sklenem, pa upam, da nisem prekoračil 10 minut, samo zbudil sem vas sigurno, trenutno zdravstvo v evropski državi Sloveniji ni evropsko. Pacienti, državljani si zaslužimo v evropski državi Sloveniji evropsko zdravstvo. Postati moramo osrednji deležnik sistema, okoli katerega se vse vrti. Rešitve so enostavne, to ni topla voda. Konkurenca ponudnikov zavarovanj in prava konkurenca med izvajalci pa je edina prava pot. Hvala za priložnost in z veseljem še kdaj. Hvala, gospod Dovnik. Zdaj bi pa prosil gospoda Centriha, ki je predsednik Združenja zasebnih lekarnarjev. Najlepša hvala za povabilo in lepo pozdravljen. Jaz imam moj govor napisan, ker sem drugačno navajen govoriti sam pred enim, to je pred mojim pacijentom. Najprej bi rad razčistil glede slogana, ki ga pogosto slišim v javnosti, in sicer ohranimo javno zdravstvo. Sem zasebni zdravstveni delavec in imam koncesijo za izvajanje lekarniške dejavnosti, ter imam sklenjeno pogodbo za opravljanje javne lekarniške službe, oziroma to je javna zdravstvena služba. Torej sem del javnega zdravstva kot zasebni izvajalec programa javne lekarniške službe. V lekarništvu je pač tako, da ali izvajaš javno službo, ali pa lekarne nimaš. Nobena lekarna v Sloveniji ne more obratovati brez tega, da bi izvajala javno službo. Javno zdravstvo smo vse lekarne in nič drugega ne moremo biti. Tako je zapisano v zakonu o zdravstveni dejavnosti. V tem zakonu je tudi opredeljeno, kaj je zasebna zdravstvena dejavnost in tudi, da se lekarniška dejavnost ne sme izvajati kot zasebna zdravstvena dejavnost. Ta člen torej pravi, da se lekarniška dejavnost ne sme izvajati na pridobiten način. Kot je kolega pred mano povedal, lekarniške storitve so določene strani ZZZS-ja in cene zdravil so določene na državnem nivoju. Izdajo zdravil dobimo plačano glede na te storitve, ki so ovrednotene s točko. Za ilustracijo, v lekarni poprečno dobimo plačanih 86 centov na izdano škatlico zdravila. Absurd tega pa je, da manj kot imamo zaposlenih, oziroma več zdravil, kot izdamo na enega zaposlenega. To pomeni, hitreje, kot delamo in slabše, kot delamo, več smo za to plačani. V nobeni lekarni pri izvajanju javnih službe ne poznamo marž, kot bi mogoče nekateri to zmotno mislili. Lekarništvo je regulirana dejavnost, predvsem in ravno iz tega razloga, da bi se preprečil pritisk na povečano porabo zdravil. Pri tem pa nas država plača po nekem čudnem trgovinskem storitvenem sistemu. Torej več zdravil izdamo na zaposlenega, več storitev opravimo. Nekdo bi lahko to zamešal z učinkovitostjo.
Ampak to ni učinkovitost, temveč ogrožanje kvalitetnega izvajanja javne službe in kar je najbolj pomembno, ogrožanje pacientovega zdravja. Potrebno se bo odločiti, ali bomo kot lekarništvo podvrženi tem trgovinskim pravilom in bo država čisto sprostila lekarniški trg, ali je bolj smiselno in precej boljše za pacienta, da dobimo v lekarnah glavarino in se ne obremenjujemo s količino izdanih zdravil, ampak s tem, kako kakovostna bo naša storitev ob izdaji zdravila. Prav tako nobena garancija ni, da se bo program javne lekarniške službe izvajal bolj kakovostno, če bo občina za to ustanovila javni zavod. Upam si trditi celo nasprotno. V nekaterih javnih zavodih so dali kakovost izvajanja javne službe na stran in se trudijo s čim manj zaposlenimi, čim hitreje obravnavati, čim večje število pacientov. Zakaj si upam to trditi? Ker imajo vsi javni zavodi vsaj malo, govorimo o lekarniških javnih zavodih, nekateri pa celo pozitivno javno službo, celo zelo pozitivno javno službo. Torej, to pomeni, da imajo za izvajanje programa javne lekarniške službe premalo zaposlenih strokovnjakov. Imam podatke tudi za 25 zasebnih lekarn in v vseh javna služba dela zgubo. Tudi v moji je tako. Obenem pa vem, da bi za dovolj kakovostno delo moral imeti še kakšnega farmacevta več. Pa se mi to enostavno ne izide. Zato jaz osebno delam več. Vprašam se, koliko zaposlenih strokovnjakov imajo v javnih zavodih, da so lahko pozitivni pri izvajanju javne službe in kako je to sploh mogoče, če pa v zakonu o zdravstveni dejavnosti piše, da se lekarniška dejavnost izvaja na nepridobiten način. Pa tudi, če zanemarimo, sicer ne tako nepomembno dejstvo, da nekateri javni zavodi pri izvajanju javne lekarniške službe za svoje prostore ne plačujejo najemnin občini, torej lastnici prostorov, medtem ko vsi zasebni izvajalci imamo strošek amortizacije, mi to pove, da imajo tudi precej manj zaposlenih na število izdanih zdravil v okviru javne zdravstvene službe, oziroma, da mogoče ne vlagajo dovolj v izobraževanja zaposlenih. V moji lekarni smo lani že drugo leto zapored izvedli merjenje kakovosti izvajanja naših storitev in še nekaj kolegov zasebnikov je naredilo enako. Noben javni zavod še do sedaj ni objavil, da ima namen izvesti takšno merjenje kakovosti v njihovih enotah. Povedati moram pa še bistvo naslova današnjega posveta. Občina podeli za izvajanje lekarniške dejavnosti koncesijo zasebnemu izvajalcu ali pa zato ustanovi javni zavod. Naj omenim, da imajo nekatere občine na svojih območjih enote javnega zavoda, katerega je ustanovila druga občina. In s tem kršijo zakon o lekarniški dejavnosti in se jim ne zgodi nič. Zanimivo bi bilo videti, kaj bi se zgodilo z zasebnikom, ki bi mimo zakona brez podeljene koncesije odprl lekarno. Ampak to je druga zgodba. Koncesija se po novem zakonu podelijo za določen čas, medtem ko se enote javnega zavoda odprejo za nedoločen čas. Če upoštevamo, da smo v zadnjih 25 letih zasebni izvajalci odprli lekarne na najmanj 50 lokacijah, ki prej niso bile zanimive za javne zavode, in oskrbujemo na teh lokacijah približno 250 tisoč ljudi in še dodatnih 250 tisoč ljudi na ostalih lokacijah, se je pa v zadnjih nekaj letih pokazal trend, da se ob upokojitvi zasebnega izvajalca lekarniške dejavnosti ne razpiše več koncesije, ampak tako lokacijo prevzame javni zavod svojo enoto. Ravno obratno, kot bi pacient pričakoval. Izvajanje javnega zdravstva se bi ob jasnih pravilih in nadzoru moralo prepustiti zasebnim izvajalcem, medtem ko bi moral biti javni zavod svojimi davčnimi ugodnostmi in neplačevanjem najemnin rezerviran za območja, ki ne bi bila zanimiva za zasebne izvajalce javnega zdravstva. Pri nas je situacija diametralno nasprotna temu in če kmalo ne bodo uvedene vsaj kvote ali pa nek popravek javne lekarniške mreže na način, da bo na nekem območju obvezno zagotoviti dostop do zasebnega izvajalca javne službe kot do javnega zavoda, bomo kmalo imeli v Sloveniji en velik monopol javnih zavodov. S tem bo konec tekme za izvajanje bolj kakovostnih storitev za pacienta med različnimi izvajalci. Takrat, ko bo v takšnem monopolu potegnil pacient. Hvala.
Hvala, gospod Centrih. Zdaj pa kot zadnjega razpravljalca vabim gospoda Matjaža Trontla, ki je predstavnik zavarovalnice Vzajemna. Dobar dan sem skupaj in lepo zdrav. Veseli me, da še ustrajamo ob taki tematiki in upam, da bo tudi to predstavitev, bom rekel, dopolnila vse, kar je bilo že povedano. Seveda vsekakor zahvala organizatorjem za povabilo, čudovito, bi rekel, ozračje v tem smislu za temi razpravami in pa seveda lepo je, da poslušajo taka predavanja in razmišljanja tudi, bom rekel, tisti, ki jim ta tematika morda včasih ni tako blizu ali pa je blizu in lahko tudi preko posnetkov potem seveda poslušajo taka razmišljanja, ki so seveda povsem na mestu. Tisto, kar želim z vami podeliti, je pravzaprav so naslednja štiri področja, in sicer monopol, konkurenca v zdravstvenem sistemu, prednosti, slabosti in ostale stvari, vsekakor pa tudi zelo pomembni so zaključki, zelo pomembni so korake, ki jih lahko naredimo v tej smeri. Seveda včasih za te korake ni potrebno tako veliko energije, kot se zdi, morda res samo majhni koraki, ki potem rezultirajo na daljši časovni rok tudi v večjih zadevah. Vsekakor pa je lahko seveda zelo na mesto. To je vera Evropske komisije. Tukaj je bilo že danes večkrat to predstavljeno, kaj politika konkurence pomeni. No, še enkrat, bogata ponudba, inovacije, investicije, vsekakor pomeni boljša ponudba za uporabnika. To je ključno. Večkrat je bilo danes povedano, v sistemu je ključen uporabnik, v središču je pacient in taka oblika konkurenčnosti na prvo mesto postavlja uporabnikov, kjer se mu zvišuje njegova, bi rekel, vrednost. Kako je pri nas, je bilo tudi že povedano, torej ZZS, en plačnik, torej vemo, da je v skupnem, lahko govorimo o 4 milijardah v tem trenutku, torej en del tega zbere ZZS in pa seveda potem tudi ponudniki dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, 3 ponudniki, Vzajemna je tukaj tista, ki je največja. Pomembna zadeva, kako pri nas sistem deluje, bilo tudi že povedano, predvsem bi jaz tukaj se morda še zelo jasno poudaril še enkrat, da cene storitve niso določene na podlagi lastne cene, ampak cena storitev je pravzaprav ne samo, da je dogovorjena, je nek politični element, s katerim uravnavaš poslovanje javnih zavodov. Torej, če zvišaš cene zdravstvenih storitev, je lahko javni zavod ima, bi rekel, lepšo bilanco. Če so cene recimo malo drugačne, ima pač slabšo in je seveda v sanaciji, če temu tako rečem. Ampak definitivno pa pravzaprav je neka uravnilovka, ki deluje na principu, s kakšnimi bilancami želiš konec leta razpolagati, lahko rečeš, da si uspešen ali manj uspešen, kako želiš potem sanacijo temu priključiti. Tako da, kaj je zdaj tisto, kar je res ključno? Tudi je bilo že zelo veliko povedano, tukaj je vse napisano, sam bi se morda pa osredotočil samo na zadnjo linejo. Torej, ni potrebnega dialoga, ni jasne zdravstvene politike, ni potrebnih sprememb. Vprašanje je za vse nas, kdo je tisti, ki bi danes moral kreirati ta dialog? Kdo je tisti, ki bi mogel povezovati vse elemente v sistemu? Ne. Torej, ali kdo od nas pozna koga, da to počne ta trenutek v zdravstvenem sistemu ali v družbi nasploh? Zelo težko najdemo. Ne. Torej, zelo težko najdemo. Poznamo, da v preteklosti so ministri, ministrice zelo izključevale, torej vse rekel drugače, ne samo misleče, ampak nasploh. Torej, ni povezovanja, ni sodelovanja. Ne more nek sistem delovati, če vsi deležniki v sistemu nimajo svojega mesta, da sedijo za isto mizo, se pogovarjajo kljub različnosti. In verjetno ni tukaj samo politična volja, ampak pravzaprav, da so tisti, ki odgovarjajo državotvorni, da na prvo mesto postavljajo uporabnika, sistem, ne pa morda neke lastne, kratkoročne koristi. Zato bi sam bi največ podarek dal, da spremembe zdravstvenega sistema se bodo zgodile, ko se bo pojavil oseba na funkciji ali ne na funkciji, ki bo povezal vse deležnike v sistemu in jih dal za isto mizo v smislu, zdaj pa smo tukaj, pa povejmo, kam hočemo prideti. Malo statistike, torej Evropski indeks uporabnikov zdravstvenega varstva, Slovenija nekoliko padla v zadnjem letu, po drugi strani pa seveda vidimo, da države, ki so bile že od nekdaj, na tem najvišjem mestu so tudi danes, kar pomeni, da vlagajo v spremembe zdravstvenega sistema nenehno, vsako leto, na 2 leti. Temu narečajo niti zdravstvena reforma, ampak neko prilagajanje na aktualnost, na tehnologijo.
ne vem, telemedicina in ostale stvari, spreminjajo zakonodajo iz tega naslova. Tako da Slovenija tukaj pada in verjetno, če ne bo nekih večjih sprememb, bomo tudi še naprej. Zdaj pa nekaj o modelih zdravstvenih sistemov. Torej, Svetovna zdravstvena organizacija ločuje 4 modele. Model brez zavarovanj, Beveričev, Bismarckov in pa model nacionalnega zdravstvenega zavarovanja. Ključna razlika je v strukturi financiranja, se pravi so 4 viri financiranja, davki, socialni prispevki, privatno zavarovanje in pa plačila iz žepa. Zdaj, tukaj ne bi šel zopet vsazga posebej predstavljati. Morda je najbolj pomembno to, da ta Beveričev model, sistem z enim plačnikom, da so ključni viri prihodkov, so davki oziroma proračun, neke države naštetih, Anglija, Danska, Švedska, Norveška, Bismarckov model z več plačniki, torej lastni vir prihodkov v obliki zdravstvenih prispevkov, tukaj je zelo pomembno Nizozemska, Švica, tudi Slovenija je, ampak predvsem bi se dotaknil Nizozemska pa Švice, to sta dve države, ki so po tistem evropskem indeksu na najvišjih mestih. Tukaj Slovenija je bolj neka umestna kombinacija, vsekakor pa ni iz tega naslova, da bi bila za zgled. Zdaj, primerjava, morda po eni študiji dr. Igorja Mastena, tukaj so kar, bom rekel, veliko teh obrazložitev, tako po obsegu zbranega denarja, kakovosti, ne. Jaz bi se pa zopet samo na eno stvar dotaknil tukaj, ne, da čakalne vrste. Ne. Tukaj je zelo jasno, da v sistemih, zmir Bismarckovi sistemu, so krajše čakalne vrste. To je nedvoumno dejstvo, se pravi, govorimo vendarle o konkurenčnosti, govorimo vendarle tam, kjer je možnost izbere, se čakalne vrste krajšajo oziroma so krajše. Ali pa rečemo temu, da so nekje na eni taki realni osnovi. Slovenija ima resolucijo nacionalnega plana zdravstvenega varstva skupaj za družbo zdravja. Tukaj so nekateri podarki noter našteti. Tisto, kar je v drugačni barvi, so cilji, torej od leta 2016 naprej, ne, torej vprašanje za vse nas, ne, a smo dobili danes že bolj dostopen, uspešen, stabilen sistem in ostale stvari, a so bolj zadovoljni pacijenti. Skratka, ta resolucija in pa realnost je morda na nek način danes, bi rekel, zelo vsaka k sebi. Seveda, pomembna zadeva je, da v tej resoluciji se je izključilo vse druge plačnike in je v bistvu edini plačnik v sistemu Zavod za zdravstveno zavarovanje Slovenije. Torej, tudi plačniki, ki so danes pasivni, zdravstvene zavarovalnice, iz tega naslova, če rečemo iz te resolucije, se jim še ta majhen delček pravzaprav na nek način vzame. Po domače povedano, od ciljev, ki jih ima Evropa, Evropska komisija, se odmikamo. Torej, se lahko rečemo temu, drastično umikamo. Sveda, zdaj po vprašanje je, ali je lahko kaj drugače. Ne, ali so možnosti, da smo evropsko primerljivi. Seveda smo. Sveda, to je bilo prej povedano, ni potrebno prav velik. Ne. Ampak kot prvo zadevo je potrebno odpraviti slabosti tisto, kar je slabo in tisto, kar je dobro, da se nadgradi in nadaljuje. Nikakor, sveda, ni na mestu, da rečemo vse, kar je za nič. Treba stvari, ki so v redu, in treba iz tega naslova seveda to nadgraditi. Naprimer, visoka stopna solidarnosti in vzajemnosti. Ne. Torej, tukaj imamo biti zelo previdni, ko rečemo tudi, ne, pavšalna ocena vse za nič ni v redu, definitivno. Ampak, po drugi strani pa en kup priložnosti. Hiter in enostaven dostop do kakovostnih varnih zdravstvenih storitev, storitev dolgotrajne oskrbe. Nujno potrebno, zamujemo 15 let. Stalno naravnanost na napredku in potrebam zavarovancev, uporabnikov in tako naprej. Transparentnost. Ali kdo od nas lahko reče, da pozna, katere košarice pravice res dejansko ima in katere v praksi dobi? Torej, ne, ena stvar je, da imamo na papirju, v praksi seveda te pravice nikakor niso, bi rekel, takrat, ki jih potrebujemo. Ali imamo dolgoročno finančno stabilnost? Nimamo. Na podlagi tega, kar imamo danes, nimamo. A spodbujamo inovacije, investicije, tudi ne. Se pravi, to so te ključne spremembe, ki jih je potrebno urediti, da pridemo, bom rekel, na zeleno vejo. Takole, bi rekel, mogoče še tole izbira za zavarovance. Ja, definitivno, zopet vprašanje, kdo od nas lahko karkoli izbira v zdravstvenem sistemu? Praktično nobena stvar ne moreš tukaj izbrati. Niti ene stvari, ki ti je, bi rekel, po naravni danosti, bi jo mogel imeti, jo nimaš. Zelena barva predstavlja malce bolj pozitivizma, ne? Tako da se tele spremembe so pravzaprav tudi na zeleni podlagi. Ne? Glede, tukaj so
po mojem mnenju nekatere ključne zadeve, ki nam pomagajo, da pridemo iz, bom rekel, stanja, v katerem smo. Konkurenčnost med ponudniki storitev, konkurenčnost med plačniki, to je zelo pomembno. Torej, ta trenutek ni konkurence med plačniki, pasivne plačnike imamo v obliki zavarovalnic, zavod je pa tisti edini plačnik. In pa en pojem, regulirana konkurenčnost. Ta del, bom rekel, mogoče v nadaljevanju kakšno besedo več. Torej, kaj to pomeni? V bistvu, mi se zavedamo, da konkurenca seveda je izjemno pomembna in ključna za ta del, ampak v zdravstvu so določene specifike, zato pravzaprav konkurenca na vseh področjih enostavno tudi ne more biti. Bom tudi nadaljevanju to predstavil. Ne? Zato ta izraz regulirana konkurenčnost pomeni, da na določenem delu storitev, kot je otroška srčna kirurgija, kot je mogoče zdravljenje raka in ostalih stvari, tukaj težko govorimo o konkurenčnosti, ker je prav, da ima država urejen in celovit sistem tega področja. Seveda pa se lahko konkurenčnost uvede na vseh drugih področjih, kjer pa so za to pogoje. Ena operacija kolka in nobenega razloga, da ni več ponudnikov, da med seboj tekmujejo, kdo da najbolj primerno ceno, kdo za uporabnika ponudi najboljši material in ostale stvari, kakšni so pogoji za to. Ne? Seveda, na nekaterih področjih pa kot rečeno že ne. Regulirana konkurenčnost pomeni, da lahko država, ministrstvo na določeni stopni pravzaprav poseže v sistem, ki je konkurenčen in neke anomalije, ki se zgodijo, ki se lahko tudi zgodijo, da jih odpravi. Ampak ostale stvari pa prepusti oblikovanju trga ponudnikom zavarovanim pa zdravstvenih storitev, kjer pravzaprav so neposredno pogajanja za cene in storitve. Konkurenčnost med zavarovalnicami, tukaj verjamem, da vsi poznate tudi iz ostalih področij, kot je avtomobilsko zavarovanje. Skratka, pomembno je, da ko govorimo o konkurenčnosti med zavarovalnicami, pomeni, da dobijo vlogo, ki gre, to pa je, da je pravzaprav zakupnik storitev. Prednosti takih zadev so, tle jih je zelo veliko naštetih, no, ampak jaz bi mogoče zopet samo izpostavil, definitivno doseženje nižjih cen pri izvajalcih. Morda na kakšnem področju tudi malo više cen, ampak bo pa zato tudi kvaliteta toliko boljša. Seveda, plačuje se storitve na podlagi pogodbe, ne, to niso pavšalne storitve, ampak se plačujejo pravzaprav konkretno, kakšna obveznost je zavarovalnice do izvajalcev, tisto se plača. In pa, kar je zelo pomembno, nudenje dodatnih storitev. Torej, konkurenčnost med izvajalci, tukaj definitivno med zavarovalnicami, ne, ki ponujejo produkte, nenehno sledimo temu, da spremljamo, kakšne so potrebe zavarovanca, uporabnika. In ne zvišuješ samo kvalitete storitev, ampak tudi ta ponudba. Tako da to je zelo, rekel, preprosta zadeva, ki pa je v zdravstvenem sistemu, mogoče včasih se zdi tuja. Ker nimaš na drugi strani izvajalcev, ki lahko imaš, da se te stvari nudijo. Tako da, vsekakor je, da si vedno si aktualen. Ko neka tehnologija poseže na trg, jo uporabiš in ponudiš to zavarovancem. Zdaj, če gremo med izvajalci zdravstvenih storitev, torej, izvajalci so lahko katerokoli, ne, tukaj morda včasih, ne, sej, tudi javni zavodi so lahko nekateri čisto učinkoviti, ne, stroškovno učinkoviti in tako naprej. Ne. Skratka, gre bolj za to, da zopet je ta možnost izbire. Seveda, zasebniki imajo tukaj, bom rekel, tudi stroškovno učinkovitost drugačno, ampak definitivno pa je potrebno imeti ne samo konkurenca med javnimi zavodi, ampak med javnimi zasebniki in zasebniki, ter, bi rekel, zopet zasebniki. Seveda, ali so zavodi najboljša pravna oblika, je sigurno vprašanje. Težko bi rekli, da ja. Ne? In tukaj bi rekel, neka Evropska komisija tako obliko neke združbe, če rečemo kot javnih zavodov, ravno ne pozna. Ni prav veliko primerov, da bi bili kot neki javni zavodi. Torej so lahko gospodarske družbe, javne gospodarske družbe in tako naprej. Zopet te prednosti, no, zelo veliko podobnih kot prej, ko so bile podarjene med zavarovalnicami, če je konkurenčnostno. Predvsem je zelo pomembno, da plačnik naroči storitev in plača kvaliteto. V primeru, da kvalitete ni, seveda potem tudi teh plačil ni. In seveda izvajalec bo zelo tisti, ki bo želel imeti najboljše storitve, ker drugače zgubi plačnika. Drugače zgubi tudi posel na nek način. Zaključek. Zelo podobni zaključek, kot so bili povedani od gospoda Dovnika. Torej, edina možnost sprememb je vzpostavitev tega konkurenčnega okolja, kjer država predpiše zakonodajne okvire in obdrži močno regulativno vlogo. Torej, to, kaj podarjamo, ta regulativna vloga je seveda zelo pomembna.
Druga zadeva je, plačniki, ponudniki se nenehno trudijo za svoje zavarovance, tako s kakovostnimi storitvami, kot s dodatnimi storitvami. Torej, konkurenca zvišuje ponudbo, zelo pomembno. In zaključek ponovno, spremembe se lahko doseže le sodelovanjem različnih deležnikov in sicer skupaj za dobrobit posameznika. Torej, tukaj na tem mestu bi zopet ponovno, lahko rečemo, dal tudi poziv, apel, potreben je nacionalni družbeni dogovor o spremembah zdravstvenega sistema. Ocenjujem, da je to enako pomembna zadeva, kot je bil vstop v EU, NATO, euro in ostale stvari. Zdravstveni sistem posega vse pore družbe in odgovorna modra politika je tista, ki doseže družbeni konsens, po katerem ne glede na politično opcijo, pripadnost, država stopa v izzive desetletja v prihodnosti. Hvala lepa za vašo pozornost. Predno bi odprl razpravo, na katero sta se prijavila dva udeleženca te razprave, bi pravzaprav ob vsem tem, kar je povedano, skoraj da nesmiselno, da še enkrat ponavljam vse to, kar je, še eden, ja, kar je bilo do zdaj rečeno. Dejstvo je, da se po 28 letih od ustanovitve države Republike Slovenije ukvarjamo s stvarmi, s katerimi bi se morali ukvarjati 92, 93, 94 leta. Dejstvo je, da to, kar smo danes slišali, krni oziroma je v nasprotju z ustavo Republike Slovenije, mislim, da v 11 členih. Več ali manj, že če samo z dvema, krši je več kot dovolj. Dejstvo je, da se krši pogodba z Evropsko unijo. Dejstvo je, da se krši zakon o zavodih. Dejstvo je, da je večina podzakonskih aktov v neskladju z ustavo. In pravzaprav, ko vse to poslušam, kar sem danes slišal, gospod Dovnik je tako pestro to povedal, ne veš, ali se joka ali se smejo. En kolega, ki se mu poslal v bilo na današnjo razpravo, je rekel zelo preprosto, kadija tuži, kadija sudi. Nekje, kot da smo, če dalje bolj, se umikamo nazaj v nek drug sistem, v nek drug čas, s katerega smo vsi mislili, da smo išli, ker smo bili z njim nezadovoljni. In da dam še razpravo tem, ki so se prijavili, seveda, če še kdo drug želi, je dobrodošel, bi morda samo to rekel. Na današnjo razpravo so dobili vabilo tudi poslanci Državnega zbora Republike Slovenije. Mislim, da ni nikogar tukaj. Kako? Zelo redko prihajajo na take razprave. Ja, zdaj, glede na to, o katerih stvarih govorimo, potem se spet obrnem gospodu Dovniku, pa ne vem, ali bi se joko, ali bi se smejil. Ne? In danes, kot slišim, imajo posebno temo tudi zdravstvo. Ampak znanje je vse mogočno in tudi naši poslanci so vse mogočni. Rad bi samo še to omenil. Vse razpravljalce prosim, da mi čim prej pošljajo svoje prispevke, ki jih bi radi objavili v posebnem zborniku. Vsem razpravljalcem sem tudi poslal osnutek zahteve, za katero prosim za vse pripombe, da jih poskušamo čim bolj ubesediti, kot se to spodobi. In to zahtevo bi, ali memorandum, kakorkoli bi želeli to imenovati, bi dal potem tudi kot pobudo Državnemu svetu in Državnemu zboru in Vlade Republike Slovenije, da prekinemo s tem stanjem, ki je pravzaprav, kot sem že rekel, po 28 letih, nedopustno, da ne uporabim še kakšne druge besede, na nek način, kot da država deluje sama proti sebi, da vzpostavlja kriminalno okolje v svoji državi. Ne vem, jaz drugače tega ne znam razložiti in zdaj, prosim, mislim, da je bil prvi, ki se je prijavil v besedi, gospod Rastov Vin. Hvala lepa, gospod predsednik.
Dami, gospodje. Glejte, dami se moram zahvaliti za to, da mi je povedala, da moram prižgati. Mogoče ne veste, jaz sem avtomobilski navdušenec in prva oseba na svetu, ki je vozila avto, je bila tudi ženska, čeprav smo moški šrofali po delavnicah, ženska pa znala ukrepati, hvala lepa. In da bi mi tukaj iz tega, kar smo se pogovarjali, kar smo se slišali, veliko je bilo po mojem mnenju zelo utemeljenega, tudi dobili kakšen izplen, bi jaz mogoče sploh ob teh zadnjih dveh razpravah, pri katerih sem, postite, če lahko tako rečem, prav uživo, hvala lepa, bi verjel, da se moramo zavedati, da moramo mogoče začeti z eno samo refleksijo. In mi si moramo priznati, da smo torej, po 28 letih tranzicije še zmeraj v stanju, ko moramo reči, ni se uspela pojaviti politična opcija, ki bi bila dovolj močna, oziroma jaz se sploh ne poznam, nobeni politični opciji, ki bi odkrito zagovarjala interese davkoplačevalcev, varčevalcev in pa tisti, ki želijo živeti od dela, ne pa od česa koli drugega. Bojim se, da zdaj prevladuje nekaj drugega. In to bi potem vzpostavilo, oprostite, eno vladavino zakona, ne pa da morate predsednik zdaj naštevati proti katerim ustavnim členom dejansko ta situacija vsaj obstaja. In pa je to po mojem tudi osnovni pogoj potem, ko se mi zavedamo, kaj moramo slediti, ne pa se iti neke družbene in kakšne, da potem pride do enega trajnega konsenza. Da bi bilo tako, jaz verjamem, super, da se predvideva nek zbornik, ampak vseeno, da bi organizator, ki vam čestitam za ta dogodek, poskušal vseeno nek ali memorandum, ali kakorkoli imenujete, neko besedilo, ki bi doseglo kaj več kot to, da zgleda, da se pritožujemo ponižani in užaljeni. Tega bilo tudi marsikaj slišati. To se pravi, da se predlaga neke vrste program, da je to en rezultat. Začeti je treba, in hvala še enkrat za vaš nastop, začeti je treba, prosim, s primerjavo s tujino. Slovenija statistično, in to trdim kot slovenski ekonomist, ne predstavlja drugega kot statistično napako, bodimo resni. In ogromno stvari, s katerimi se mi to ukvarjamo in te od začetka, začenjamo za zakonodajo. Nekdo je rekel leta 94, še prej bi morali začeti, namesto da bi, zdaj bom malo karikiral za nalašč, da bi vzeli zakonodajo držav z posameznih področij, pa recimo Avstrija nam je najbolj podobna, jo prinesemo sem in zdaj, dragi slovenski pravniki, najdite razloge, zakaj bi mi bili drugačni. Obratno, mi smo delali ravno s stališča tega, kdo je trenutno na oblasti, da je še tle malo poskrbi za naše fante, pa tle malo in tako naprej, mogoče tudi punce. Ampak na ta način smo delali. In se pravi, začeti je treba s primerjavo s tujino. Pa še ena stvar, veste, jaz tudi prihajam iz ene inštitucije in je težko ne omeniti dobre prakse, ki jo predstavljamo, ampak če hočemo kaj doseči, nehajmo predstavljati svoje lončke. Oprostite, če hočete koncesije, je v obdobju, bom rekel, prevlade ene politične opcije, so se koncesije delile, kot se delijo, ne bom nič o tem govoril, ampak sem vem, da nihče ni z njimi zadovoljen. Tisti, ki jih imajo v izobraževanju, tisti, ki jih imajo, pravi, da se premajhne, tisti, ki jih nimamo, pravimo, kaj zdaj je to. Oprostite, ne pristavljamo svojih lončkov, če hočemo kaj doseži. To bi rekel. Zdaj pa, mogoče vsebinsko, strinjam se z večino razprav, namreč še eno vprašanje imamo. Glejte, mi imamo približno 50% mlade generacije v visokem šolstvu. Od teh, pa sem zelo dobro namern, od teh jih več kot polovica, pa denimo polovica, lahko gre denimo na univerze, ostali morajo znanje dobivati na drugačen način, ne pa to, da imajo univerze strokovni študij. In kdo bo poskrbel za tisto populacijo, ki ni, bo rekli kar, sposobna spoglobljeno študirati abstraktno teorije in tako naprej, ampak želi pač neki strok in se nekaj dvigniti, kdo je tisti, ki bo za njih poskrbel? Ali nekdo, ki je odvisen od aktualnosti svojega programa, uspeha naših kadrov na trgu dela in
to, da zna krotiti svoje stroške, ali bo boljše, da poskrbijo za ta del študentov, ali pa nekdo, ki dejansko, v tem ni težko argumentov navajati, ki ima monopol, ne živi neposredno od rezultatov dela študentov in ki je pravzaprav že vse od tranzicije izločen od aktualne družbene in ekonomske realnosti. Torej, jaz mislim, da je treba, kot je bilo že večkrat, jaz bi to samo podprl, da je treba zagotoviti študirajočim enakopravne pogoje pri pridobivanju znanja, ponudnikom znanj vseh vrst pa omogoči, da pripomorejo k večanju znanja v tej družbi. Govorim zdaj o eni okrogli mizi, ki smo jo imeli v Mariboru, ne bom navajal moje fakultete, ampak tudi kolega Toplak, si bil tudi gospod rektor prisoten, tam je bilo govora o tako imenovanem strokovnem študiju. V najbolj razviti državi na svetu nima smisla, da kaj tu improviziramo, to so ZDA, jih imaš rad ali ne, ampak tam poznajo poleg pojma PhD, znanstven doktorat, tudi tako imenovan strokovn doktorat. Strokovn doktorat je namenjen tistim strukturam, ki a, ne gredo v akademsko, bom rekel, kariero in tistim, ki bi želeli le poglobiti svoje strokovno znanje, da bi ga potem dali tudi naprej. Zakaj bi moral biti nekdo z PhD, ki ima ne vem koliko SCI objav, ki ima ne vem koliko SCI točk, samo tisti lahko kaj pove. In super, da smo v Sloveniji našli v zakonu o visokem šolstvu možnost tako imenovanega doktorata umetnosti, kjer pravzaprav nek, recimo arhitekt, umetnik, ne da se pojavlja za razstavami, to je za izvolitev naziv, ampak da artikulira svoje znanje, da napiše, kako sem pa jaz prišel do tega, da sem tako uspešen arhitekt in sem mu potem, zdaj sem zelo grobo povedal, to prizna kot doktorat. In kakšne so bile različne reakcije na tem srečanju strokovnem, kdo je bil za to, da se res razmisli o strokovnem doktoratu v Sloveniji, študirajoči. Smo imeli srečo, smo imeli nekoga, ki želi iz visokega položaja v gospodarstvu, ki želi izštudirati doktorat, potem smo imeli nekoga, ki je končal doktorat in nekoga, ki je že v procesu, pa ne more nikamor, ker je PhD za njega preveč zahteven, preveč teorije, preveč metod, točno tako je gospod govoril. Torej, ti smo podpirali razmislek o strokovnem doktoratu. Kdo pa ni podprl? Predstavnik javne univerze. Celo tako je bilo rečeno, javne univerze ne bomo nikoli pristale na strokovni doktorat. Zakaj? Ker se potem mogoče zgubi en del tistega telesa, ki prihaja študirati, plačuje in tako naprej in bi šel raje tja, kjer se govori o praktični uporabi nekega znanja. Hvala lepa. Hvala lepa. Sedaj bi pa prosil gospod Petro Flaškar. Medtem, ko prihaja gospa Flaškar, gospod Tovin, prav ta je namen te razprave je, da po razpravi pripravimo, osnutek je pripravljen ne prošno, ne pobudo, ampak zahtevo. Mislim, da je čas, da postavimo zahtevo, ne pa, da se pogovarjamo, kaj bi si želeli oziroma kaj ne bi bilo možno. Samo toliko. Gospa Flaškar, prosim. Pozdravljeni, sem Petra Flaškar in sem koncesionarka v lekarni Kosobrin v Grosuplem. Zdaj bi mogoče opozorila tukaj vse prisotne tudi na pojem državne pomoči in našega sistema, ki nekako to pomoč omogoča in s tem tudi omogoča monopolizacijo in pa v bistvu zmanjševanje konkurence. Že v začetku delovanja v svoji lekarni, se pravi leta 2012, sem se srečala z diskriminacijo zakonodaje, ki daje dosti boljše pogoje javnim zavodom napram koncesionarjem. Zadeva sem se odločila pogledati tudi z vidika evropske zakonodaje, in, ker si tudi sama, tako kot dr. Dovnik, nekako želim evropsko zdravstvo zase za svoje otroke in tudi lekarništvo v tem pogledu. Zadeve sem se odločila mrčkeno proaktivno in to tako, da sem na Evropsko komisijo vložila pritožbo glede delovanja lekarništva in tudi deloma posledično zdravstva v Republiki Sloveniji. 106. in 107. člen pogodbe delovanja
Evropske unije prepoveduje ta državne ukrepe, ki so diskriminatorni in prinašajo ekonomske prednosti le določenim subjektom. To pomeni nedovoljeno državno pomoč, ki izkrivlja konkurenco. In tukaj mogoče bi tudi želela, da se to mogoče tudi v tem zahtevku, memorandumu mogoče tudi mogoče poudari. Je planirano. Pravo EU dopušča veliko mero diskrecije državam članicam, na kak način bodo organizirale svoje javno zdravstvo, vendar ob pogoju, da so storitve urejene nediskriminatorno oziroma so vsi subjekti, ki opravljajo določeno dejavnost obravnavani enako, ne glede na statusno pravno obliko oziroma lastništvo. Slovenija je članica EU že od leta 2004 in zanje v celoti velja pravni red EU. Nacionalna zakonodaja pa ne more biti v nasprotju z pravom EU. Kako naj zasebnik z eno enote lekarne konkurira verigi javnega zavoda z več kot 50 enotami, ki prejema, po mojem, državno pomoč, poleg vsega pa še deluje v nasprotju zakoni, in kršijo zakone in se jih to še strani države tolerira. To se sama sprašujem in to je tudi eno izmed vprašanj, ki sem ga nekako naslovila na Evropsko komisijo. Evropska komisija se zaveda, da je problem državnih pomoči v zdravstveni dejavnosti v Sloveniji sistemski in dejansko bo tudi posledično političen. Ta problem bo potrebno rešiti in dejansko pričakujem, se pravi, razrešitev oziroma odgovor glede moje pritožbe še letos. Tukaj bi pozvala tako kot dr. Trontelj, podobno kot dr. Trontelj, ne, vsi tukaj, ne, deležniki se moramo skupaj najti sprejemljive rešitve, da bo javno zdravstvo, vključno z lekarništvom, skladno s pravom EU in nediskriminatorno do vseh izvajalcev. S tem bomo onemogočili monopolizacijo in tudi omogočili konkurenčnost, kar je tudi tukaj nekako smisel tega predavanja. Hvala za besedo. Hvala lepa. Zadnji, ki se je prijavil na razpravo, gospod Kobal, Slovenska znanstvena fundacija. Hvala lepa, gospod predsedujoči, gospe in gospodje, lep pozdrav. Torej, dodal bom nekaj stvari k prvemu današnjemu referatu, če tako rečem, ki ga je dal profesor Adam. Pomen pokoji za polnost delovanja institucij zasebnega prava, ki neodvisno podpirajo znanstveno dejavnost. Znanstvena dejavnost je vzorčen primer družbene dejavnosti, kjer so vzpostavljene številne povezave z okoljem, tako znotranje znanstvenim, kakor zunanje znanstvenim. V tem je pomembno razvijanje pogojev, konkretno mejnih pogojev, kot jih imenujemo o znanosti, vlogo pa imajo pri tem institucije zasebnega prava, ki podpirajo znanstveno dejavnost določene skupnosti ali države. Institucije zasebnega prava, ki pospešujejo in promovirajo znanost oziroma znanstveno dejavnost, med njimi je tudi Slovenska znanstvena fundacija in kakor ste slišali, že opravlja svoje poslanstvo, sedaj v mesecu maja bo minilo prvih polnih 25 let, je šla skozi različne procese od začetnega snubljenja, od začetnega veselja, da je nastala, do seveda odklona v drugo smer, vendar je preživela vsa ta leta, preživela tudi krizno obdobje in tako dalje in nadaljuje kot Feniks naprej svoje poslanstvo, kar smo tudi slišali malo v drugačnem tonu, ampak vendar resničnem profesorja Adama. Torej, znanstvena fundacija ni v rivalskem odnosu z javnimi agencijami, vladnimi uradi in službami, ampak je institucija, ki upravlja komplementarno vlogo pod sistemu znanstvene dejavnosti. Njihova prisotnost, pristojnost in učinki delovanja potrjuje višji nivo demokratičnosti odnosov, ki naj bi vladali v znanosti, zagotavljanjem pluralizma v financiranju oziroma sofinanciranju znanstvene dejavnosti. In s tem številnih dodatnih danosti, ki so potrebne predvsem za raziskovalce same, od njihovega izobraževanja, usposabljanja in izpopolnjevanja, ravnanosti njihovega dela s ciljem, kakšni so ti cilji skratka za racionalno znanost v nacionalni družbi in državi. Znanstvena dejavnost je skratka v visoki odvisnosti od okolja, tudi druge dejavnosti, a mentor velja tudi za znanost. Je po svoji naravi odprta za vplive iz okolja, oziroma naj bi bila odprta za vplive iz okolja. Če ti vplivi prihajajo le strani recimo javnih institucij v neki državi, oziroma gre zmanjševanje vloge ostalih, torej ne javnih institucij ali institucij zasebnega prava,
potem seveda ne moramo govoriti, da je to polno razvita znanstvena dejavnost, ampak gre v pretežnem delu za invalidno dejavnost, ker se odraža v zaprtosti, pristranostih in drugih stvareh, ki jih poznamo iz delovanja družbenih dejavnosti. Zlasti pa ni potrebe po spremembi mejnih pogojev, torej ostajamo v znanosti pri tistem, kar imamo, znanstveniki, torej znotraj znanstvenega okolja in zunanjega, in se ne prihaja do pomembnih in potrebnih sprememb, ker znanost je dinamična, znanost gre s časom naprej, ne more stati na nekem stanju, ki je bilo zatečeno leta 1960. Zlasti pa ni potrebe spremeniti mejnih pogojev, torej treba jih je spreminjati v raziskovalni dejavnosti oziroma znanosti. In institucije zasebnega prava, ki sobivajo z javnimi institucijami, seveda so skratka nujno potrebne za nehno prenavljanje, obnavljanje oziroma sploh izgrajevanje mejnih, novih, ugodnih, potrebnih pogojev, bistvenih za samo avtonomijo znanosti in raziskovalnega delovanja. Institucije zasebnega prava, ki podpirajo znanstveno dejavnost, vključujejo aktivnosti, ki jih institucije javnega prava bodi si ne opravljajo, ne izvajajo, saj niso v njihovi pristojnosti, oziroma niti ne sodijo v njihovo pristojnost. Recimo razvijanje in uveljavljanje finančnih schem podpor raziskovalcem od proračuna države neodvisnih virov, domačih in tujih. Omogočenje raziskovalcem pridobiti tudi drugega mnenja oziroma uresničenje druge priložnosti, tako pri evalvacijah raziskovalnih projektov ali opravljenega raziskovalnega dela. Omogočajo raziskovalcem in izvajanje alternativnih raziskovalnih projektov. Mogoče raziskovalcem razvijanje novih znanstvenih disciplin, ki jih potrebujemo, kar smo danes že slišali. Mogoče raziskovalcem pridobivanje izkušenj, da se vključijo v delovanje fundacije, ne pridobijo znanje z področja organiziranja in financiranja raziskovalne dejavnosti in se po določenem času vrnejo nazaj svojo raziskovalno organizacijo ali nadaljujejo kot zasebni raziskovalci. Skratka, pridobijo sposobnosti, ki jih, za katere ocenjujejo, da so jim potrebne in se potem vrnejo. To imenujemo raziskovalec v rezidenci oziroma raziskovalec na fundaciji. To niso zgolj želje, to vse naša fundacija že izvaja, seveda s omejenimi sredstvi, se pravi na omejenem številu ljudi oziroma možnih beneficiarjev. Načrtovanje izvajanje mehkega nabora, se pravi bodočih generacij raziskovalcev, in načrtovanje izvajanje pilotskih projektov, katerih namen je odpravljanje vrzeli v delovanju javnih družbenih dejavnosti oziroma nacionalnem podsistemu znanosti. In prav tukaj je ena izmed področji odpravljanja vrzeli ali nišno delovanje. Odpravljanje vrzeli pomeni delovanje, ki je lahko v polnem sožitju v sinergiji z interesi institucij javnega prava. Institucije zasebnega prava, ki podpirajo znanstveno dejavnost, torej neodvisno od proračuna države oziroma išče neke druge oblike in spostavljajo druge oblike sodelovanja, seveda pričakujemo predvsem naslednje stvari. Da bodo institucije javnega prava opustile visoko stopno nezaupanja do tovrstnih institucij. To je velik problem v slovenski realnosti. Da bodo institucije javnega prava odpravile ovire v zakonodaji, zato jih imamo, ne pa da se sklicuje zgolj na to, da ni ovira, mislim, da so ovire, ki onemogočajo sodelovanje zasebno pravnih subjektov z javnimi sektorji oziroma z upravljanjem s javnimi sredstvi. Da bodo institucije javnega prava očistile svojo okolico, lastno okolico, vpliva različnih lobistov oziroma lobističnih skupin, ki vzdržujejo odnos in seveda tudi ukrepale proti svojim uradnikom, vse drugače to ne more iti, ki nadaljujejo z odnosi z lobisti oziroma lobističnimi skupinami in da bodo institucije javnega prava brez oklevanja prenesle na institucije zasebnega prava projekte in programe, ki so strani tujih institucij drugih držav ponudene, ker ne poznajo notranje strukture delitve oziroma upravljanja znanstveno dejavnostjo, na subjekte, katerim dejansko pripadajo. To se pravi na fundaciji.
Hvala lepa. Hvala lepa. Mislim, da po dobrih 2 urah in pol je čas, da zaključimo, predno vsi pobegnajo. In kot še enkrat, kot sem že omenil, vabim vse sodelujoče na današnji razpravi, da mi pošljete svoje prispevke in da se vidimo v naslednji bitki, ko bomo predstavljali ta zbornik in seveda našo zahtevo. Hvala lepa, lep dan želim še naprej.